Spoštovani gospe in gospodje, lepo pozdravljeni na današnjem srečanju inštituta dr. Rožida Pučnika. Zelo me veseli takšen odziv, ker kaže, da je tema zelo zanimiva in tudi sogovorniki, ki jih dobro poznamo. No, en od naših sogovornikov je malo dlje, ampak ga kup samo vidite na ekranu, ga tudi v tej priliki lepo pozdravljam. Vsem našim govornikom se zahvaljujem za pripravljeno sodelovati na tej okrogli mizi oziroma na tem pogovoru. Hkrati se popravičujem, da je naslov nekoliko angleški. Namreč beseda resetirati je nekaj, kar mlada generacija odlično razume, natančno ve, zakaj gre. Verjamem pa, da četrtina slovenskega prebivalstva, ki se zdaj v glavnem ukvarja s pokojninsko reformo, ne ve točno, kako in kaj. Gre pravzaprav za besedo, ki naj bi povedala, da je stanje v Sloveniji takšno, da ga niti popravljati ni več mogoče. Da niti ponovni zagon ne bi bil več dovolj dober. Ampak je treba stvari postaviti na novo. O tem bojo govorili naši današnji govorniki. Ta pogovor pa bo vodil član sveta inštituta dr. Žiga Turk, ki mu seveda zdaj predajam besedo. Pa še en medklic. Glede na to, da je finančna kriza in glede na to, da je tudi inštitut Jožeta Pučnika inštitucija, ki od države ne dobi ničesar, mi je zelo žal, da danes nismo pobirali stopine. Hvala lepa, Miha. Res se lepo zahvaljujem inštitutu dr. Jožeta Pučnika, da je pomagal organizirati to srečanje, to okroglo mizo. Jaz mislim, da se včasih tudi preredko zavedamo pomena, ki ga je dr. Jože Pučnik imel za Slovenijo in pravzaprav tudi prestiža, ki ga to ime še vedno nosi. Ne? Mislim, da je to dejansko lahko ime, ki v Sloveniji povezuje, ki v Sloveniji združuje, končno okrog njegovih projektov se je takrat združila celotna država. In morda za demonstrirati to pluralnost je vendar treba povedati še nekaj. Dr. Jože Pučnik je bil socialdemokrat in zaradi tega je pravzaprav v vseh polih slovenskega prostora političnega dosti posluha in dosti razumevanja tudi za socialne potrebe in za socialno pravičnost. Priznam in moram vzeti nase krivdo, da sem dal temu po svetu v naslov neko angleško besedo, ki je pa vendarle postala med tem že kar udomačena. Ne? Nekako se nisem mogel spomniti boljšega kot resetirati. Ne? Namreč, stanje je res tako, da če bi bil to računalnik, potem bi se ukvarjal s tem, kaj pa zdaj s tem računalnikom narediti. Ne? In tisti, ki imamo računalnike, vemo, da na črko reje še veliko drugih zadev, od reinstall, reboot in tako dalje, pa bomo mogoče o tem rekli kaj na koncu. Nismo v Sloveniji tam, kjer bi radi bili. Ne? Vlada je spoznana za, kako bi rekel, nekompetentno, ne? Tako nizke podpore še nobena vlada v zgodovini ni imela. In ta vlada pravi, da bo še slabše. Ne? Mislim, da je Pahor pred nekaj dnevi rekel, prihodni mandat bo še težji. Kaj bo po tem mandatu ostalo, ne, ne vem. Ne. Skratka, ni nekega pravega optimizma, ni neke prave vizije. Mislim, da se to pomankanje česar koli kaže tudi v tem obisku, ki je danes tukaj. Meni je tudi žal, da je ta dvorana premajhna, ampak upam, da bomo kljub samo osvetlili, našli kakšno luč na koncu tunela, za katero upam, da ne bo vlak. Zelo sem vesel, da se udeležujejo tega panela štirje sogovorniki. Vse bolj ali manj osebno poznam, vse bolj ali manj osebno spoštujem, cenim.
In osebno podarek je bil na tem, da vendarle recimo z Radotom in pa z Janezom so pravzaprav kar več stvari, večkrat se že srečala stike z Matejem. Z Matejem pa vidite, da še danes se poslužujemo tehnoloških rešitev za to, da ga da smo z njim v stiku. No in nekako zamislil sem si, da bi ta okrogla miza tekla, da bi na par vprašanj poskušali odgovoriti. Najprej, kje smo, na drugem mestu je vprašanje, zakaj smo tukaj, kjer smo, in na tretjem mestu, ali potrebujemo reset, kakšen reset, kaj pravzaprav je na, kaj nam je narediti. Jaz bi prosil kar sogovornike k besedi, kot prvega bi povabil tudi zato, ker me mečkano skrbi in sem že kakšno uro živčen, ali bo tehnologija delovala ali ne, bivšega ministra za gospodarstvo, sicer pa tudi kolega profesora na Univerzi v Ljubljani, dr. Mateja Lahovnika, ki je ta hip gostujoči profesor na Škotskem, no pa se je kljub temu prijazno odzval k mojemu vabilu. Moj prvi stik z kolegom Lahovnikom je bil, ko sem ga pošteno nasmejal v parlamentu, ko sem imel hearing z tistimi metlicami oziroma s krtačkami, se mi zdi, da je bil on takrat eden redkih, ki je razumel poanto in v čem je zadeva na eni strani smešna, na drugi strani pa pomembna. In ga bi zdaj kar povabil k besedi. Matej, če se slišimo? Ja, se slišimo. Zelo dobro in tudi dobro vas vidim. Hvala za... Najlepša hvala za povabilo na okroglo mizo. Dr. Brejc ima seveda prav, da izraza nista slovenska, ampak moram reči, da se vse je samo vabilo si Žiga tako tudi napisal, da sem prepričan, da ga velika večina izmed nas, verjetno ne samo teh, ki nekako sodelujemo na te okrogli mizi, ampak tudi v Sloveniji, da ga takoj podpišemo. Dejstvo je, da Slovenija je na nek način v določeni krizi, v določenem krču, država pada iz ene afere v drugo in ljudje imajo občutek, da se vrtimo v nekem začaranem razvojnem krogu in da seveda nekako tudi ni luči na koncu tunela. Glede na to, da vidim, kdo se sedi v dvorani, bo poskušal biti čim bolj izčrpen in kratek, ker verjamem, da bo tudi diskusija zelo polemična in zanimiva. In bi mogoče rekel samo to, da dejansko je Slovenija pred precejšnjimi izzivi. Vemo, kakšni so demografski trendi, da bo nekje do leta 2030 že četrtina prebivalstva starejša od 65 let, da Slovenija potrebuje pokojninsko reformo, potrebuje reforme na področju zdravstva in v ostalih podsistemih, da pa seveda obstaja občutek, kot da nekako ne uspemo in vlada ne uspe zagotoviti tistega političnega konsenza in tudi podpore v javnosti. Kot da nekako na eni strani smo vendarle v situaciji, ko vsako leto, tudi drugo leto, bomo predelali dodatno 1,7 milijarde evrov državnega dolga. V najboljšem primeru, z malo manj sreče, bo hitro 2 milijardi, kar pomeni, da se bo vsak Slovenec dodatno zadolžil za 1000 evrov. In dejstvo je, da ta denar ne gre v razvojne namene in seveda vemo vsi, da to ni dobro, da se trend povečevanja javnega dolga izrazito povečuje, čeprav še vedno nizek primerljivo, je pa trend zelo, zelo slab in da je seveda potrebno nekaj storiti. Moram reči, da ko sem tudi sam razmišljal, kako resetirati ali kako povzročiti ali celo nek shutdown sistema, kot bi grdo angleško besedo rekli, sem seveda trčil na tist problem, na katerega opozarja že znani ameriški ekonomist Lester Thurow. Kolega Šuškašič bo to precej bolje opisal, ker se bolj ukvarja z teorijo javne izbire. Namreč Thurow je v svojem delu Zero Sum Society povedal, da se družbe ne soočajo z nerešljivimi razvojnimi in ekonomskimi problemi, da so rešitve za vsakega izmed njih posebej, da pa je ključni problem,
da seveda, ko je treba razdeliti neke ekonomske presežke, jih politični proces razdeli, ko pa je treba prevzeti neke ekonomske izgube oziroma kratkoročno se žrtvovati za to, da na dolgi rok izpelješ neke reforme in narediš nek razvoj konkurenčnejši, vzdržnejši, pa seveda politični proces na nek način popolnoma odpove. In mislim, da v Sloveniji se precej soočamo z tem vprašanjem. Razlogov za to je več, ampak tudi on govori o ključni zadevi, ki mora biti verodostojnost vlade. Namreč, če osebno bom dal mogoče en primer, ko sem bil lani marca v Veliki Britaniji skupaj s premierom, pri njihovem takratnem bivšem, zdaj že premieru Gordonu Brownu, je bilo popolnoma jasno, da je Velika Britanija bila v tistem trenutku v precej večjih težavah. Tudi sam je deloval povsem izčrpano, obupano, ni videl neke rešitve. Če pogledamo danes, vidimo, da seveda so se vmes zgodile volitve, oblikovala se neka nova koalicija, finančni minister je predstavil pregleden, kredibilen načrt tako reform kot tudi varčevanja in Velika Britanija se danes precej bolj uspešno pobira iz krize, kot pa je recimo to primer pri nas. Težava je namreč, da seveda, če želiš izpeljati ključne reforme, potrebuješ verodostojno vlado, potrebuješ reformno koalicijo, ki stoji za temi reformami. Če bi seveda gledali v tem trenutku, ocenjevali, koliko je reform v Sloveniji, bi to primerjali po številu izrazov oziroma vse, kolikokrat se omeni beseda reforma v medijih, v javnosti, bi dobili občutek, da je Slovenija najbolj reformna država. Pa vemo, da temu še daleč ni tako in da na eni strani imamo retoriko reform, na drugi strani pa teh reform bo sedaj praktično ni. In tudi tiste, ki so, pravzaprav ne dobijo politične podpore te iste koalicije. Jaz na nek način pravim, da je predsednik vlade, naš slovenski, na nek način general brez vojske. Skratka, sama njegova koalicija, kakršnakoli je, očitno že ne stoji več za vsemi temi ukrepi, ki jih predlaga. Tudi v tej luči sem na nek način videl ta poziv k vrhu slovenske politike, ki ga je imel, ko je povabil opozicijo, da bi stopila za reforme. Mislim, da je bilo kakšnih 14 dni nazaj in je postavil retorično vprašanje, ali Slovenija želi biti v klubu Francije, Nemčije in drugih držav. Odgovor je seveda jasen, je. Ampak pravo vprašanje je, ali je koalicija kot taka sposobna to izpeljati tudi za ceno nekih kratkoročnih stroškov, kratkoročne izgube neke podpore. Težava, ki jo seveda v tem trenutku ima vlada v Sloveniji, je, da pravzaprav ni izvedla še nobene reforme, pa je z podporo praktično na najnižji možni točki. In v tem smislu se seveda tudi postavlja vprašanje, ali bo lahko tudi v nadaljevanju karkoli uspešno naredila. Na nek način govorimo o politični izvedbi reform, ker se mi zdi ta ključna, na to upozarja tudi ameriški ekonomist, ki sem ga na začetku omenil. Namreč tudi sam sem že sodeloval pri celi vrsti strategiji, kolega Šuštešič se bo spomnil že kar nekaj let nazaj smo pisali. Ni problem napisati ključne stvari, problem jih je obeljavi. In dejstvo je, če gledam trenutno situacijo, mi je bilo prav zanimivo, mogoče kakšni 14 dni nazaj smo spletu spremljal soočenje koalicije in opozicije in ko je nekako, bilo je v odmevih in ko je voditelj na koncu vrst nekako že nasičen različnih pogledov, vprašal, se obrnil v vladni strani in vprašal, kaj pa je tisto, kar je zdaj ključni ukrep, s katerim bo Slovenija šla iz krize, je vodja krizne skupine dejal kapica, socialna kapica je tisti ključen korak, ker se pa zavedamo, da so stroški dela preobremenjeni, da je potrebno uvesti socialno kapico in na drugi način bodi se zmanjšati javno porabo ali pa obremeniti premoženje.
Če bi bili novinari zvedali in bi šli preverjati, koliko je podpore za to v koaliciji, potem jim garantiram, da bi ugotovili, da te podpore za ta, da ključni ukrep po mnenju vode krizne skupine ni niti v največji vladni strani. In v tem je ta problem, da so na eni strani načela, reformne obljube, zaveze, tisto, kar naj bi naredili, na drugi strani pa seveda ni pripravljenosti. In moram reči, da sem z tega vidika pesimist, tudi kar se tiče prihodnosti, in da ne bom predolg, če se sprašujemo, kako resetirati ali drugače zastaviti zadevo. V takšnih primerih, kot se znaš, da Slovenija, ko vlada povsem izgubi zaupanje, potem v razvitih demokracijah običajno se razpišejo predčasne volitve ali pa se v nekem umestnem obdobju oblikuje tehnična vlada. Ker vidim spredaj kar nekaj sogovornikov, ki imajo izkušnje iz parlamentarne demokracije, mislim, da celo dva predsednika državnega zbora, bivša, potem poznata poslovnik in vedite, da v Sloveniji pravzaprav, če je to predčasnih volitev praktično, na nek način ne moreš priti, ker je že ustava in sam poslovnik državnega zbora tako nesrečno napisan, da se že tukaj izvrtimo v začaranem krogu. Če govorimo o kakršnikoli drugi rešitvi kot začasni tehnični vladi, ki bi potem pripeljala do predčasnih volitev, na katerih bi se oblikovala recimo neka res reformna koalicija, ki bi stala za besedami in začrtanim programom, je praktično zopet sama izvedba, glede na ustavno in poslovniška določila, zelo težka. In to je na nek način izziv tudi za pravnike. Tako da, če potegnem črto, Slovenija bi v sedanji situaciji gotovo potrebovala močno vlado, po moje tudi vlado, ki bi imela ustavno večino v parlamentu, ker so potrebne tudi določene ustavne spremembe. Vidimo, kaj se dogaja na področju pravosodja in bo potrebno odkrito nekatera vprašanja, ki so veljala za tabu temo, kot je trajni mandat sodnikov in podobno. Mislim, da brez neke široke koalicije bi lahko reformirala pravosodje in izvedla te reforme, nujne, bo izjemno težko in se bojim, da bo tudi prihodnji premijer na nek način lahko talec kakšne izmed manjših strank. Tudi ta ameriški ekonomist opozarja, da se tleko preujamemo pas, ko koalicija ne uspe izvesti nekih reform zaradi takšnega izsiljevanja manjših koalicijskih sopotnikov. Mislim, da je Slovenija že v tej situaciji, da je potrebno na nek način presekati obstoječe stanje, da pa ga je zaradi ustavnih in pa poslovniških sistema, ki ga imamo v Sloveniji, to na nek način zelo težko. Jaz sem pesimist in nahajam vse, če povem po domače, imam občutek, ko neke vrste lerlauto rečemo, tam, kjer sem jaz domače, pravi neke prosti tek je, dišimo na gas, veliko hrupa se povzroča, učinek je pa zelo majhno, leta se vrtijo v prazno in bojim se, da bo to še trajalo tudi zaradi sistema, ki ga imamo dve leti. Hvala lepa. Hvala lepa, Matej. Moram reči, da se te tudi slišalo odlično, tako da ta tehnologija je dejansko vsako leto boljša. Upam pa, da priješ čim prej v Slovenijo. Ne? Da bi se bil preveč odkrit, da mi bo jutri v tišo vdrli in zapljeni kakšne računalnike. Jaz bi samo tole dopolnil, ne, dejansko marsikakšna stvar, kako delati reforme, je bila v prejšnjem mandatu domišljena. Ena od teh inovacij, ne, je bilo tudi partnerstvo za razvoj, ki ga je vlada Janeza Janše ustanovila in kamor so bili povabljeni tudi socialdemokrati, kjer so sodelovali in kjer je to partnerstvo nastalo, bom rekel, ob konkretnih projektih, ne. Na nek način je bilo celo lansko leto razmeroma absurdno, da je opozicija ponujala že skoraj, bom rekel na kolenih, no, ampak že skoraj preveč, ne,
vladi, dajmo stopiti, kar se tega tiče skupaj, dajmo narediti neko razvojno partnerstvo, da bo država še posebej zaradi krize hitreje napredovala, no pa do tega ni prišlo, se pa sem in tja potem takole med vrsticami pojavi ključna ponudba. Naslednjemu bom dal besedo dr. Janezu Šušteršiču. Jaz mislim, da je on eden od dveh Janezov, ki je kriv za to, da se jaz zdaj vsaj amatersko ukvarjam z politiko. Namreč takrat, ko sem razmišljal, ali bi postal minister za razvoj ali ne bi, sem šel malo tudi njega vprašati, kaj o tem misli. Srečala sva se pa v enem, kaj je bil nek crkovni svet za crkve ali nekaj podobnega. No in od takrat je vedno, bom rekel, velika inspiracija in vedno z veseljem in preberem, kaj napiše in govorim z njim. Me pa zanima tole, ne? Ti si bil pravzaprav razmeroma zelo v jedru tiste skupine, ki je pripravljena reforme pod prejšnjo vlado. Veš, da nekatere so bile izpeljane, nekatere niso bile, tem reformatorjem nam je žal, da jih pravzaprav ni bilo izpeljanih več. Dr. Lahovnik je odprl vprašanje izvajanja reform, ali sploh jih lahko še izvajamo ali ne. Omenil je, da pač potrebujemo zaupanje, potrebujemo konsens. Ali so reforme ta hip pravzaprav vprašanje? Ne? Reforma je vendar neka v prihodnost odprta, ambiciozna politika, dostikrat nepopularna, za katero rabeš, ali zaupanje ljudi, da ti sledijo, ali rabeš pa nek širok konsens med socialnimi partnerji. Občutek pa je, da mi pravzaprav teh day-to-day stvari, običajnih stvari, to, kar naj bi vlada iz dneva v dan počela, da to ne funkcionira. Kako gledaš na trenutek? Ja, lepo pozdravljeni, ne? Hvala za ta uvod in za vprašanje. Jaz mislim, da zdaj to iz dneva dan funkcionira, se mi zdi sicer vprašanje, za katerega ne bi bilo vredno sklicevati okrogle mize. Vprašanje reform je resno vprašanje, se mi pa zdi, da je tudi že premalo. A ne? V tisti skupini, kjer smo pač te zadeve takrat pripravljali, ki jo je vodil prvi, ki sem ga prepričal, da je bil minister Jožef Damjan, ne? Pa ni tako dolgo zdržal kot ti, ne? Pač smo govorili predvsem o gospodarskih reformah, ne? In takrat je bila logika približno takšna, da smo imeli nek relativno stabilno, tudi so razmerno uspešen nekaj časa razvojni model, ki smo mi rekli model gradualizma, in da pač je ta model pokazal svojo gospodarsko neučinkovitost, je pokazal, da ne prispeva dovolj ali pa da ni uspel narediti, da je Slovenija gospodarsko dovolj konkurenčna za eno evropsko okolje, pa za pogoje enotnega trga, in smo pač predlagali strukturne reforme, glavno na gospodarskem področju, pa delno na socialnem, a ne? Kolikor se je pač to povezano, recimo trg dela, tudi sistem socialne države z gospodarsko konkurenčnostjo. Zdaj se mi zdi, da jaz sem sicer, ko je ta nova vlada nastala, pa sem vprašala, kaj pa ne počne, sem rekel, ne vzame tisto knjigo, ki smo takrat napisali, ne? Od program reform, pa od kluka, kaj še ni bilo narejeno, pa tisto naredi, ne. Zdaj ne vem, če bi še dal samo tak na svet. Gotovo tiste reforme so še takšne, da bi bilo treba narediti, tiste, ki niso bile, ampak se mi zdi, da ni več problem samo v tem. Ne? In če to malo razložim, ne? Ko sem rekel razvojni model gradualizma, zdaj predvsem gre, jaz razvojni model poimenujem nekaj, kar pa nek način funkcioniranja države, ne? Vodenja politike, ekonomske, gospodarske politike, socialne politike, odnos do ključnih, recimo, gospodarskih vprašanj, ki, če imamo situacijo, da pri večini ljudi prevladuje podobni odgovori, ne, da prevladuje nekaj in da vsi pomembni, ne pomembni, vsi vplivni družbeni akteri, ne, vsi tisti, ki lahko vplivajo na to, kakšne odločitve potem na koncu politika sprejme, če imajo oni približno podoben pogled na to, kaj je treba delati, potem po mojem lahko govorimo o nekem modelu ali pa nekem načinu razmišljanja, ki je ravnovesen v tem smislu, da nihče od tistih, ki imajo moč, da bi ga spremenili, nima interesa, da bi ga začel spremenjati, ker pač vsi pač najdejo svoje interese zadovoljene v načinu vodenja države, kot je. Ne?
In ta sistem pač, kot rečeno, nekaj časa funkcioniral, potem se pokazalo, da ima svoje slabosti, da ne prispeva k konkurenčnosti države. Skuša se ga s temi reformami spremeniti, kot si rekel, mislim, da se niso najbolj temeljna razmerja spremenila, najbolj temeljna razmerja v družbi, kot vemo že od Marksa, so lastniška, ne? In ta se niso spremenila, država še vedno ostala lastnica velikega dela gospodarstva in to uporablja kot vzvod za preprečevanje vzpostavitve pravne države, za preprečevanje vzpostavitve enega normalnega tržnega gospodarstva in tako naprej. Ne? Tako da to se ni spremenilo. Zdaj pa, tist, kar se je pa vmes še zgodilo v zadnjih, bi rekel, parih letih, od začetka krize, se to zelo zaostrilo, je pa to, da tisti, ki sem jih prej poimenoval nosilci ključnih družbenih interesov, pa najbolj vplivni družbeni akteri, enostavno ima več legitimnosti za to, da se v imenu ljudi dogovarja o tem, kam bo država šla. Ne? Pred 5-6 leti, ne, smo še vsi, nismo vsi, ampak je prevladoval ta pogled, da imamo sindikate, recimo, imamo neke stranke, ne, imamo neke drugih, imamo parlament, ne, neke skupin civilne družbe, neke mnenjskih voditeljev, ne vem koga še, ne, neke glavnih podjetij, banke in vsi skupaj, ne, inštitucije oblasti, ne, približno isto govorijo in so imeli neko legitimnost, da so ta model razvojni pač oblikoval, ga skušal zdržati in tako naprej. No, mislim, te legitimnosti nima nihče več. Ne? In mislim, da je to se mi zdi ena zelo pomembna ugotovitev. To, kar se zgodi s to okroglo mizo, ne? Na koncu konca. To, da se ti mene poklical, pa rekel, da bi prišel na okroglo mizo, pa sem jaz rekel, da bi prišel. Mislim, da so glih 3 minute govorili o tem, kaj bo vsebina. Ne? In zdaj tle cel kup ljudi, ne, ki pričakujejo, da bo jutri že kar nova stranka, pa ne vem, kaj še vse iz tega nastane. Meni se še kravate ne da gor, tudi kaj, da bi se šel kreditko. Ne. Tako da, ne, to pričakovanje, ne, zdaj treba pa nekaj novega najti. Zdaj pa tisti, ki so v tej državi na položajih, ne, in ki so še vedno isti ljudi v velikem številu primerov, kot so bili pred, ne, tudi 20 leti, če govorimo v kakšnih inštitucijah socialnega partnerstva, ne, naprimer, da tem ljudem pač nihče več ne zaupa, ne? Da enostavno nimajo več legitimnosti, da v imenu ljudi govorijo. Ne? In zdaj nevarnost tega, zaradi tega pravim, da so te zgolj ekonomske reforme premalo, ne? Treba se pomoči vprašati, kaj pa zdaj, ne? Kako pa zdaj iskati rešitve, ne, v gospodarstvu, tam mislim, da še vedno, da so precej enostavne oziroma se približno ve, kaj bilo treba narediti. Ne? Nekaj od tega tudi vlada, ne, pri pokojnina skuša narediti, ne. Ampak mislim, da je problem bolj temeljno. Ne. To strašno nezaupanje do politike, ne, ki je zdaj to, da pač so vsi politiki, ne vem, pač nihče nima ne vem kakšnega zaupanja ljudi, ne. Da se da politiki zaradi tega, kot je tudi Rado enkrat zelo lepo rekel, ker je manj denarja na razpolago, pa manj oblasti, pa manj ugleda na razpolago, so pač postali toliko bolj pasi drug do drugega, ne. In drug drugmu ves čas potikajo neke afere, zaradi tega, ker je pač borba tako zelo, za toliko manjšo pogačo se borijo, jih je pa ravno to, kot jih je vedno vločene še več. Ne? In zaradi tega je pač skozi vsak dan kakšna afera, ne? In neke so temeljene, neke niso, neke so napol temeljene, ne? In rezultat, ki ga od tega dobiš, ne? Ni to, da bi zdaj rekel, aha, zdaj bo pa skozi to pa prečista, pa zdaj bo na koncu pokazali, kdo je pošten, kdo pa ne, ne. Ampak je rezultat ta, da na koncu pač nikomu več ne zaupamo. Ne. Jaz recimo, ne, ljudje v glavnem se mi zdi, da navadni ljudje, ne, tisti, ki grejo potem masovno na volišča, ne, tisti, ki hodijo po kroglih mizah, itak ne zaupajo več nobenemu politiku, jaz tudi recimo nobenemu mediju več ne zaupam, ne, zmer, ko kaj preberem, si rečem, ja, ko pa če to tak član, kot je bil takrat onmu, ko sem vedel, da je narobe in tako naprej, ne. Tako da enostavno nimaš več v bistvu občutka, ne možeš ga imeti. Kaj pravzaprav je, komu lahko zaupaš in komu ne. Zato se mi zdi, da moramo začeti razmišljati o resnih spremembah političnem sistemu, takih, ki bojo preprečili recimo te vrste vlade, v katerih ena mala stranka blokira kakšne koli odločitve. Ne. Da moramo razmišljati o spremembah na sistemu drugih demokratičnih inštitucij, recimo referendumov, državljanskih pobud, v tem smislu, da bo možno
zdaj vplivati na politiko, ne, tudi ne, da bi šok začel razmišljati o tem, da bo zdaj pa naredil stranko in se šel samo boj za priti v parlament, ampak da dobimo pač neko, nekaj, čemu se včasih reklo civilna družba in je bilo in je funkcioniralo do neke mere, zbog se zonalne kontrole oblasti strani državljanov, ne samo za nadzornih inštitucij, ki večinoma ne, potem postanejo ujetnice politike. Mislim, da so to prave teme, ne, se pravi, dejansko sistem, demokracija, politični sistem, mislim, da enostavno ne moramo več govoriti samo o gospodarskih problemih. Kriza, ki jo imamo, ne prihaja iz gospodarstva. Ne. Gospodarska kriza je samo pokazala ta razmerja in mislim, da moramo te začeti resno razmišljati. No, sem pa končal, da ne bo predolgo. Hvala lepa. Na nek način se mi zdi, da se kriza zaupanja v politike in politični sistem vendarle kaže povsod po svetu. Predvsem velike stranke imajo povsod težavo ostati tako velike, kot so bile do zdaj, če pogledamo nemške, švedske, angleške volitve v razmerju večinskega volivnega sistema, če pogledamo gibanje Tea Party v Združenih državah Amerike, ne, neka taka moja privatna teorija je, da prihaja do vedno večjega razkoraka med tem, koliko ljudje participirajo pri oblasti, pa kako razvite so tehnološke možnosti za to participacijo. Ne? In danes imamo demonstracijo, kako zelo so razvite. Skratka, na političnem nivoju nastaja nek vakum, ki ga pa dostikrat neke civilne inicijative ali pa pobude znajo zelo dobro zapolniti in s tem pridemo do našega naslednjega sogovornika. Z Radom Pezdirjem sva pravzaprav intenzivno sodelovala pri televiziji 20 plus 20, ne vem, če poznate, spomladi smo na inštitutu 8 sodelavcev izdal nek pogled 20 let nazaj, 20 let naprej. Rado je pravzaprav zelo pomemben prispevek temu dokumentu dal tudi ekonomski in moram reči, da je tudi mene znal bremzati, ker vedno, ko bi jaz imel kakšno prosvetljeno idejo, kako bi država vlagala tukaj le v neko znanost, ker je pa to res zeleno in čudovito in digitalno, ne, je rekel pa čaka pa ti veš, če je to res tako fajn, to morajo podjetniki oziroma podjetja povedati. Ne. Seveda ga pa predvsem zadnje čase poznamo kot ne vem, voditelja slovenskega Tea Party gibanja, ne, oziroma teh civilnih inicijativ, ko demonstrira, da pravzaprav za pravo idejo, za prav projekt so ljudje pripravljeni dati svoj podpis, so se pripravljeni angažirati, so pravzaprav je želja v ljudstvu, da vzame neko oblast, neko kontrolo, neko inicijativo v svoje roke, pa da vsaj oblasti pove, poslušajte, dost imamo. Rado. Žiga, hvala. Kar je bistveno vedeti v tej zgodbi je, da, kot sta že povedala moja predgovornika, je pravzaprav dejstvo, da mi več nikamor ne moremo priti z debatami o ekonomiji. Ekonomija, ki jo izvaja ekonomska politika, je nabor veščin. To ni neka jedrska fizika, ni neka težka znanost. Popolnoma jasno je, kakšne ukrepe ekonomska politika ne sprejema, s čim naj poskuša, s katerimi instrumenti naj cilje na katerekoli cilje v gospodarstvu. Ni tako zapleteno razumeti, da če si obseden z državno potrošnjo, potem bo posledica eskalacija zunanjega dolga oziroma povečevanje bruto deficita, proračunskega deficita kot delež bruto domačega proizvoda. Jasno je tudi, da če zanikaš težave v zdravstvenem in pokojninskem sistemu, še ne pomeni, da te težave bodo zginile od same od sebe. Popolnoma jasno je, če preferiraš politično stabilnost in iskanje nekega dogovora pred reševanjem resnih ekonomskih problemov, tudi potem se ne bojo resni ekonomski problemi ustvarili. In pravzaprav so se naše debate v tej državi, ne samo v zadnjih dveh letih, ampak recimo v zadnjih šestih letih, izčrpale to skrajnosti. S tem hočem povedati, da ni pravzaprav več nobene ideje, ki jo ne bi ponovili že 16 tisočič in že 16 tisočič poskušali povedati,
da obstajajo ekonomske politike, ki so boljše, bolj smiselne, ali pa, da so potrebne nujne reforme. Zdaj, v nekaterih primerih se prime, v nekaterih primerih se ne prime. Če pogledate način reformiranja oziroma modificiranja ekonomske politike za strani ministra Svetlika, boste videli, da je bil relativno toliko inteligenten, da je vzel že neke nujne ukrepe, ki so bili prej predlagani. Da se ravno takrat je bil v neki politični poziciji, komu te ukrepe niso mogli odgovarjati. Ampak, se pravi, problem ni več, da smo na točki, ko se mi pogovarjamo o tem, kaj bi prijel v gospodarstvo ali kaj ne bi prijel. Problem je v tem, da država, vlada oziroma vladna koalicija, ki je upravitelj države, po zakonu tisti, ki skrbi za stabilnost sistema, tega več ne more početi. Sistem postaja izrazito nestabilen in smo pred tem, da prihaja v implozijo. Ravno zaradi tega, ker so popolnoma nesposobni, da bi povlekli kakršnokoli odločilno potezo. In se zelo strinjam z kolegom Lahornikom, ki je rekel, mi imamo inflacijo besede reforma. In te reforme vas morajo spominjati na reforme vsaj v času vlade Anteja Markoviča, ko je bilo ogromna količina reform, nihče pa ni videl sploh teh reform. Vedno ni bilo jasno, kaj so te reforme. Gre zgolj za nek polaritizem, za neke semaforije, ki so še tako slabo predstavljeni, da gre človeku na bruhanje. In če potegnem analogijo z podjetniškim sektorjem, če je tam, če so krizni časi, če je direktor uprave podjetja izrazito slab, ga bodo zamenjali. Mi smo zdaj s tem obtičali. In obtičali smo z ljudmi, ki se jim ne da absolutno ničesar več dopovedati, ničesar več pojasniti. Še hujš, sesuvanje sistema postaja tako dramatično, da že naprimer zdaj govorimo, da bo povratek na leto 2008 trajal 7 do 8 let. To pomeni nekdo, ki se je danes vpisal v osnovno šolo, bo že napotil gimnazijo, ko bomo rekli, zdaj smo pa le spet leta 2008. Jaz zdaj seveda ne govorim, da vidim neko zelo veliko alternativo v opozicijskih strankah. Jaz imam zelo slab občutek, da se prestrukturiranje znotraj desnih strank ni zgodilo na način, kot bi si želeli. In se pravi, moja največja zamera, ki še vedno traja, je, da se ni privatiziral nacionalni ponos slovenskih mrež in sicer Nova Ljubljanska banka. In en izmed zadostnih pogojev za stabilizacijo sistema je ravno privatizacija te banke. Zakaj? Ker se vse mreže napajajo ravno v tej banki. Pomislite sicer drugo zgodbo v zvezi s to banko, ki pele do absurda, mi smo v zadnjih 8 letih še trikrat dokapitalizirali, ta banka še vedno gnije. Od leta 1990 imamo neskončno dokapitalizacijo, gnitje je vse močnejše. Vprašanje zakaj? Ja, zaradi tega, ker z davkoplačevalskim denarjem, pravzaprav Nova Ljubljanska banka in ministrstvo za finance delata tist, kar je v času zveznega izvršnega sveta Anteja Markoviča delala nova nacionalna banka Jugoslavije. Dajo vam neke kredite nekim prijateljskim navezam. In jaz bom šel še korak dalje. Jaz bom ustrajno trdil, da so politične stranke, predvsem v vladni koaliciji in skoraj celoti vladni koaliciji, ekspozitura interesnih skupin in mrež, pravzaprav njihove lutke, s katerimi se igra neka nenavadna igra, od kateri smo državljani iztrgani. Druga zadeva, ki je, ki ravno gre v to smer, da so mreže prevzele državo, je, so mrtvi regulatorji. Seveda smo se vsi masivno spraševali, zakaj Istra, Benz, zakaj pivovarna Laško, zakaj Merkur. Odgovor je jasen, ker niti eden regulator trgov ni deloval. Zdaj,
Ker mi je meni bilo zelo jasno, da čeprav smo se imeli fajn, ko smo tole vizijo 20 plus 20 pisali, ampak je bil to tist zadnji udarec, ker je mogel vsem postati jasen, da non-stop produciramo ideje, pa ni ničesar z njimi, je bila naslednja zgodba narediti civilne, močno civilno iniciativo, ki bi naredila izjemen pritisk in zahtevala od vlade Republike Slovenije kot istega najvišjega upravitelja države, da zagotavlja stabilnost sistema. In poanta teh obeh akcij je bila ravno tisto, o čemer je Janez govoril. Ker je država pobegala iz naših rok, smo mi tisti, ki smo zavezani, da jo prisilimo, da začne izvajati tisto, kar je v skladu z zakonom, se pravi, zagotavlja stabilnost sistema. Moramo se zavedati, da vsak od nas je državljan te države. In nihče od nas nima pravico reči, da ga ne zanima, kaj se dogaja in kako se odvija. Sicer se nahajamo v nekem praznem prostoru. Pričakujemo prestrukturiranje političnih strank, pa ne pride do njega. Pričakujemo novo politično stranko, pa dobimo zares čudne zadeve. Potem pričakujemo, da bo nekdo od nas nekaj narobe, nekaj naredil, se zavzel, pa tega človeka ni. Sprej mi, če mi dopuščamo, če smo mi tisti, ki dopuščamo, da nam državo vzamejo iz rok, ne? Potem smo mi tisti, ki smo glavni tepci in smo zaslužni za to, kar imamo. Ker v tej državi ni možno več ničesar drugega, vlada ne odstopi, konsekvenc ne potegne, izrazito katastrofične ministre, kot je Franci Križanič, ne namerava ostati. Sprav nam je ostalo samo še tisto, kar smo imamo mi v svojih rokah. In seveda upanje v nekaj tistih izjemno učinkovitih ljudi, ki so v javni upravi in ki obstajajo kot mali čudež. Naše akcije sta zagotovo uspeli obedre ravno zaradi tega, ker je direktor Urada za varstvo konkurence človek, ki je izjemno nadstandarden za to državo, ki ima dovolj pogumna, da izpele tudi proti največjim karteljašom ustrezne postopke in zadeve dokažemo. Poanta, ki je bila tukaj, je bila seveda, da politike ni zanimalo nič več. Poanta je bila, da so bili vsi regulatorji mrtvi. In poanta je bila, da so mreže očitno prevzele to državo do te mere, da enostavno jim nihče nič več ne more. S čim bi jaz zdaj tole zaključil, je, da še enkrat polagam vam v misel ravno to, na način, kot smo debatirali do zdaj, ne gre več dalje na noben način. Mi ne moramo za normalno debato več predreti, država razpada pred našimi očmi. Ali bo to nova politična stranka, ki jih bo prisilila v spremembo mišljenja in delovanja, ali bo to prestrukturiranje znotraj strank, ne vemo. Zagotovo pa vemo, da smo vsi odgovorni za svojo usodo in če ne želimo svoje usode sprejeti v svoje roke in se bomo pustili, da mreže z nami igrajo, kakor hočejo, potem nismo dostojni, da živimo, niti da to državo zapustimo našim potomcem. Potem je edina možnost še, da gremo država masovno na vislice. Hvala lepa, Rado. Jaz ne vem, ne se čutim iz vanga, ker si rekel, da med desnimi strankami se nekaj ni zgodilo, ne, ker SDS je sredinska stranka, ni desna. Ne. Dejstvo, da pa je v javnosti predstavljena kot, predvsem kot opozicija, ne, da se predvsem v medijih sliši takrat, ko kdo kaj pokritizira, ne. Ne pa takrat, ko pišemo prvi, drugi, tretji, ne vem, protikrizni ukrep, ko delamo take revizije, ko se vlagajo amandmaji na obstoječe zakone, da bi jih izboljšali, ne? Pa kaže na to, da pač nekomu vendarle ustreza situacija, ko opozicija sicer je, mora biti, vsaki demokraciji mora biti, ne? Alternative kao pa ni, ne? Za alternativo se pa išče nekaj zares novega spet. Ne? Zares mislim to, aha. Zares novo. Last but not least, ne.
Dr. Marko Pavliha, pravnik leta. Ne vem, če si že dobil priznanje, v teh dneh boš razglašen, čestitam. Ja, ampak jutro mi ga bomo odvzeli vredno. Sicer sva se pa prvič srečala, mislim, da si bil, ali si bil takrat že minister, ali si bil v parlamentu, ampak skupaj sva bila na promociji rednih profesur. To je ta zadeva, zaradi katera je kolega Lahovnik na Škotskem. In takrat si imel res fantastičen govor. In sem rekel, hudiča, zakaj znajo ti pravniki tako dobro govoriti in seveda tudi vsakič kasneje te je bilo užitek poslušati in sem pripričan, da zdaj ne boš razočaral. Tisto, kar me pa zanima, ne, zdi se mi, da se vrtimo nekako okrog treh stvari, ki ne funkcionirajo, bom rekel, danes in zdaj sproti, ne, in za katere ugotavljamo, da imamo vendar spodaj pa sistemski problem. Ne. Ok, ekonomski sistem, sistemsko približno vemo, kakšne reforme. Ne. Pravna država in pravni sistem, ne, in pa seveda tisto, kar sta oba ekonomista izpostavila kot glavno težavo, ali imamo mi politični sistem, ki funkcionira. Ne. Zdaj, tebe bi prosil, da pač o pravni državi nekaj poveš, potem bi pa v drugem krogu se morda bolj spoprijeli s tem, kar smo govorili, ali imamo mi politični sistem, ki lahko spravi na površje učinkovito in dobro oblast. Hvala lepa, laskava napoved in težko delo. Prisrčno pozdrav tudi mojemu prijatelju Mateju v deželi Vistija. Upam, da ne pretirava s poučevanjem, pa da ima čas tudi za kakšne druge reči. Danes me že cel dan sprašujejo, kaj počnem tu. In to sem se že navadil v petih letih politike, da znam približno v tistem času, ki je na voljo za obrazložitev glasu, brez poslanske skupine, ker to mi ponovadi niso dovolili, v katerikoli sem pač bil, ker so vedeli, da bom po svojem govoru, sem rekel tako, prvi razlog je globoko spoštovanje do doktorja Jožeta Pučnika. Nikoli ga nisem imel prilike spoznati, ampak ko sem še študiral v Kanadi in ko je bil on tako rekoč spiritus agens slovenskega osamosvajanja, se mi je zdelo, če drugega ne, je to razlog, da se vrnem iz Kanade, no, in to sem tudi naredil. Drugi razlog je kolega Tur, pa ne zaradi tega, da on mi je rekel, da pač ne želi biti tako, bi rekel, na istem nivoju kot dr. Pučnik, ampak vendarle, meni ostalo spominil, ko so se na najni redni profesuri spoznala in ko sem niti ne toliko nazaj očeta spraševal, se veste, na tak tipičen napet ojdipovski način, ne, ko si sin želi leta in leta priznanja strani očeta, se rekel, no, tati mu rečem, ne, pa vendarle, ti je bilo nekaj všeč, ko sem se s politiko ukvarjal. Pa je rekel, ja, kaj pa? Je rekel, ko si postal redni profesor. Slučajno si bo takrat še v parlamentu, no, tako da. In tretji razlog je pa ta, da mi je gospe in gospodje bistveno bolj všeč besedica, angleška, reset, kot trenutni set, ki vlada v Sloveniji, ne. In ta jet set, pa me da prihajam z te strani, mene spominja na nekakšno Armanijovsko levico iz Sant Morica, in to ni v redu. In to ni v skladu z drugim členom Ustave Republike Slovenije, ki govori o tem, da je Slovenija socialna in pravna država. Zato postavljam hipotezo, da je gotovo to, kar je kolega Šuštaršič tako lepo rekel, en od poglavitnih razlogov druge kot v ekonomiji. Niso samo ekonomski razlogi, da smo prišli tja, kamor smo prišli, pa to ne govorim samo za Slovenijo, ampak za cel svet. Niti so bili ljudje tako pozorni, ko je na to pozoru tedaj še ne nadškof dr. Stres. Namreč govoril je o etični krizi. Seveda, kadar pride do našo deželo, da je Lama, je 45 minut vse namenjeno o etiki in o osveščanju in o sočutju in tako naprej, potem pa vsi na to pozabimo. Ampak trdim, da je eden od poglavitnih razlogov za današnjo krizo pomankanje etičnih vrednot in da bomo morali vsi sami sebe malce resetirati, če bomo
želeli resetirati celotno domovino. In ker je prvi del našega posvetovanja, kje smo, bom navedel nekaj argumentov. Trdim, da zlorabe prava, torej ne kršitve, kršitve so eklatantne, pa še te se včasih spregledajo ali se na tabačni način preganjajo, ampak zlorabe prava najmanj tako najedajo pravno državo kot kršitve. Že v starem Rimu je bilo znano načelo in to vsak pravnik, ki je hodil vsaj v prvi letnik pravne fakultete ve, načelo in fraudem legis agere, torej obid zakona, ki pomeni, da je pravzaprav obid zakona, prelisičenje prava po domače, prav tako prepovedano kot kršitev prava. Seveda danes ni tako, v starem Rimu je bilo tako in teh primerov imamo kar nekaj. Jaz se spomnim še v starem sistemu, torej na mojem prvem podiplomskem študiju, sem imel enega od izpitov v Beogradu pri, zdaj lahko rečem, svetovno znanem profesorju Vojnu Dimitrijeviču, ki je kasneje bil odlikovan, celočasni doktorat je dobil na univerzi, kjer sem potem kasneje študiral v Kanadi, ampak tam smo imeli en predmet, mednarodni odnosi, ampak to ni pomembno, ker itak nisem mednarodni pravnik, se to veste. Ampak profesor me je upozoril in rekel, zakaj pa, kolega, zašto vi studirate pravo? In jaz tik preden sem šel v njegovo pisarno, sem videl enega od prvih grafitov, to je bilo leta 88 na zidu, kjer je pisalo na veliko, studiram pravo, da radim krivo. To se ne da prevesti v slovenščino, ne? Ampak v praksi se pa vsak dan uporablja. In to se dogaja z zapisanimi ustavnimi pravicami, recimo svoboda izražene misli. Nekdo lahko praktično pove vse, psuje, mediji bojo to zapisali, pa se mu nič ne dogodi. Nekdo lahko pove, da je pač danes, ne vem, torek, pa bo zato kazensko preganjen. To ni prav. En od zadnjih primerov. Akademska institucija, ki kandidira za zelo pomemben projekt, pa že skoraj da tako rekoč zmaga na javnem razpisu, se dogodi telefonski klic, ne bo povedal odkot, lahko si zamislite, in tisti, ki kliče, pravi, ja, boste dobili ta projekt, samo če te osebe ni zraven. Zato, ker je ta konkretna oseba govorila proti obstoječi politiki, konkretno je šlo za eno aktualno zadevo, ki je potem rezultirala v referendumu. In ko je bila skupina te akademske institucije tako močna, da je rekla ne vsi ali nobeden, potem se je očitno tisti, ki je klical, ustrašil, da bo zadeva preveč eskalirala in je ta akademska institucija dobila svoj projekt. To, gospe in gospodje, se v 21. stoletju ne bi smelo dogajati. In to, gospe in gospodje, nisem verjel, da se lahko meni dogodi. Ta oseba, žal, ne, se šteli ena plus ena, sem bil jaz. In časih, ali pa še vedno, ko smo nekateri pač govorili, kar smo govorili proti ali pa proti, argumentirano, skeptično glede arbitražnega sporazuma, je bilo povsem jasno, da če bi to govoril 20-30 let nazaj, bi končal verjetno približno tako kot profesor Bučar, pa še kdo. In veste, v taki domovini živeti je pa torej najmanj za ugasniti računalnik, pa ga ponovno zagnati, ampak mislim, da moramo v tem času še kakšen nov program notri instalirati. Ne? Zakon o integriteti in preprečevanju korupcije. Profesor Kranc, ki predava rimsko pravo na pravni fakulteti, je ta zakon označil kot neeleganten, da absolutno predstavlja antipod elegancijo juris, pa bom zopet navedel nekaj primerov. Prvi primer seveda je toliko opevan člen, ki pravi, da če ima funkcionar pri upravnem organu več kot 5% lastniškega deleža ali pa njegovi ožji družinski člani v nekem podjetju, potem ta upravni organ s tem podjetjem ne sme poslovati. Mislim, da komentar ni potreben. Drugi primer, izbirali so novo vodstvo
prenovljene komisije za preprečevanje korupcije. Na ta položaj se je prijavila tudi ena od naših kolegic, bivših poslank, in izbirna komisija je ugotovila, da kolegica ne izpolnjuje pogoja iz zakona, ki piše, da moraš imeti najmanj 10 let izkušenj, delovnih izkušenj na delovnih nalogah, za katere se zahteva visoka izobrazba. Kolegica jih ima več, ima magisterij, ampak rekli so, da ker je bila poslanka in ker se za poslansko delo ne zahteva visoka izobrazba, pravzaprav se nobena ne zahteva, ne izpolnjuje pogoj, je bila zavrnena. Torej, predstavljajte si zdaj, to pa ne bilo več smešno, da bi zavrnili gospoda Kučana. Jaz, kakor vem, je gospod Kučan zadnjih 20-30 let opravljal dela, za katera se ne zahteva nobena izobrazba. Torej, za predsednika države se ne zahteva nobena izobrazba. Ali pa za koga drugega. Kaj je to druga je kot eklatantna zloraba prava? Arbitražni sporazum. Sem prinesel ustavo zraven, to je pa najhujša zloraba prava. To je pa zloraba 86. člena, ki pravi sicer, da se mednarodne konvencije oziroma sporazumi ratificirajo z navadno večino, razen, kadar ustava ali kakšen drug zakon ne predvidevata druge večine. Prvič, veliko nas je pravnikov, ki trdimo, da lahko arbitražna odločba posega v spremembo temeljne ustavne listine, za katero seveda potrebujemo dvotretjinsko večino. Drugič, če na podlagi člena 3a zahtevamo dvotretjinsko večino, ko prenašamo določene suverene pravice na drugo mednarodno organizacijo, ja pa kaj, pa je bilo do zdaj še bolj pomembnega kot prenos suverene pravice, da ti arbitraža, ki je v bistvu mednarodna organizacija, določa novo mejo. In tretjič, to je pa etika, Hrvatje so odločili z dvotretjinsko večino in tudi četrtič, če tudi to ne bi bilo zadovolj, piše, če zakon drugače ne določa. Ena od strank opozicijskih v parlamentu je predlagala, da s posebnim zakonom v enem členu ali dveh členih določimo dvotretjinsko večino. Pa ne bi bilo potrebno organizirati referenduma. Pa ne bi bilo potrebno tako težkega bremena prelagati na ljudstvo. Pa smo to naredili. Samo na kratko še dva primera. Zlorabe prava. Ogroženo okolje. 72. člen ustave pravi, da država skrbi za zdravo življenjsko okolje. Skrb je več kot samo preventiva, kurativa in represija. V Lizbonski pogodbi je napisano, da moramo že skrbeti za izboljšanje okolja. Zadnje čase imamo občutek, da nismo več tako prepričani ali pa niso tako več prepričani v političnih krogih, da recimo Slovenija ne potrebuje plinskih terminalov onkraj meja, ampak seveda dvojna morala. Če še vedno razmišljamo, ali bi imeli takšen plinski terminal v domačih logih, potem seveda ni etično, da kontriramo našim sosedom in mimo grede. Mene nobene bo prepričal, da če si evropski poslanec ali če si evropski komisar, da moraš biti bolj papeški od papeža. Seveda so vsi neodvisni tako naprej, ampak jaz trdim, da bi lahko doktor Potočnik bistveno več naredil. In pojma nimam, kako da je tako popularno v Sloveniji, po drugi strani pa nič ne naredi. In zdaj bom jaz rekel, last but not least, k zloravam pripomorejo tudi zakomplicirani, vse bolj zakomplicirani predpisi, ki jih niti pravniki več ne razumemo in temu botruje tudi Evropska unija. Vam bom povedal zadnji primer, ki kaže, kako kršimo starodavno rimsko pravno načelo ignorancia juris nocet, torej nepoznavanja prava škoduje. In to vedno znova povem malce hudomušno, čeprav ni primerno, ko so mlace ustavili sredi neke, pa ne bom rekel, da je bila primorska vas, ne, ko so vozili krepko, prehitro, 200 na uro, pa 4 so bili v avtomobilu, 50 je bila omejitev, pa je tisti, ki je vozil, rekel, da so bili prepričani, da je 50 omejitev po osebi. Ja, veste, zadeva je seveda tragikomična, ampak
A je tukaj drugače? Pred parimi meseci je Evropska unija, torej zdaj imamo sistem sveta in parlamenta, sprejela novo konsolidirano uredbo o zavarovalništvu, ki naj bi uporabila tako imenovano Lamfalusijevo metodo, ki poenostavlja zakonodajni postopek, kar pomeni, da ne bi uredba urejala samo bistvo, potem pa ostalo uredimo s podzakonskimi akti. Vse lepo in prav, ampak ta uredba ima, reci in piši, 652 strani, samo preambula ima 142 odstavkov na 52 strani, potem je 312 členov in 7 aneksov. Ja, če je pa to poenostavitev postopka, potem pa, gospe in gospodje, ne vem več, kaj je, ampak očitno imamo z resetiranjem probleme tudi v Bruslju, ne samo v Sloveniji, hvala lepa, toliko za enkrat. Ja, ena taka interna šala bruseljska v zvezi z poenostavljanjem je, ne, da pravijo, zdaj bomo pa v sistem dodali še en sloj poenostavitev. Zahvaljujem se vam za tale prvi krog, kar dolgi smo bili, jaz bi še eno še predlagal, oziroma še eno vprašanje imam za vse sogovornike, preden bi odprli debato v dvorani. Vse se mi zdi, da se je na koncu vrtelo okrog tega, ali imamo delujoč politični trg, ali ga pa nimamo. Ne? Tudi pravzaprav to, kar si ti, Marko, govoril v zvezi z etiko, ne? Zelo radi pridemo do tega, da rečemo, ja, ampak zdaj so pa vrednote razpadle, zdaj pa ne vemo več, kaj je prav, kaj je narobe. Sem prepričan, vsi mi, ki smo v tej dvorani, intimno vsaj, zelo dobro vemo, kaj je prav, pa kaj je narobe. Vsak pri sebi, ko naredi kaj narobe, zelo natančno ve. Ne? Ampak vendarle, pa že skoraj od osamosvojitve, bom rekel, skoraj vsakič, ne, izbiramo politike, izbiramo oblast, pa na koncu nismo zadovoljni z rezultati. Ali je naš politični trg tak, ali je sistemsko urejen tako, ne, da lahko dobimo oblast, ki bo vse te stvari, za katere vemo, da je treba izpeljati, izpeljala. Pa začnimo. Ja, pa hvala lepa, ker je to res nadaljevanje tega, o čem sem želel govoriti, pa bom začel bom pravzaprav zopet zgodovino, ki je najboljša učiteljica, znamenitim retorikom, klasičnim pravnikom Ciceronom, več kot 2000 let nazaj, ki je dejal, da nismo rojeni le zase, da mora del naše biti utripati tudi za domovino, družino, prijatelje. In kot je Tone Pavček po priliki napisal, včasih je imela besedica domovina določen zven in pomen. Pomenila je čast. Danes je to skoraj da psavka. Danes, če si domoljub, si nacionalist. Koliko od nas je to poslušalo zadnje pol leta? To je neuzdržno. Pa tako težko smo vsak po svojih močeh nekako prispevali k naši samostojni državi. Drugo, zopet klasični pravnik ima 1800 let nazaj. Ulpijan je rekel, da so temeljna pravna načela naslednja. Bom povedal po slovensko. Pošteno živeti, nikomor škodovati in vsakomur pustiti tisto, kar mu pripada. Temelj etike. Če bi se ravnali potem, marsikaj ne bi bilo tako. In tretje, tu bom pa prebral samo nekaj odlomkov od včerajšnjega komentarja nekoga na mojem blogu. Na naš posvet se upravičuje, da se napovedanje posveta ne more udeležiti, potem pravi pa tako, nekaj odstavkov, pa niso tako hudo iztrgani iz konteksta, kot to običajno mediji počnejo. O tem, da je Slovenija hudo bolana, ni več dvoma. Le pri diagnozi se razlikujemo in naša slovanska narava nas vodi v splošni prepir, tako, da nismo sposobni najti vsaj nekaj skupnih točk bolezni in za njo najti zdravilo. Vse od Prešerna dalje se Slovenci delimo in ta delitev nam bolj škodi kot koristi. Najusodnejša delitev se je med Slovenci zgodila med in takoj po drugi svetovni vojni. Takrat je vsaj polovica Slovencev zgubila skoraj vse. Mnogi od njih življenje,
še več imetje in preostali del polovico in še čez pa moralne temelje, ki so bazirali, če želimo to priznati ali ne, krščanstvo. Smo že tretja generacija v teh usodnih časov in smo ujeti v pasti narodnih herojev, ki nam še vedno vladajo. Da se razumemo, izhajam iz partizanske družine, kjer so za domovino padli 4 sorodniki, tisti, ki pa so se borili in na kakršen način nudili odpor, pa jih ne morem prešteti, ker so preprosto bili vsi proti okupatorju in okupaciji. In nadalje, delitev je nedopustna. Ne glede na to, kdo je na oblasti, mora spoštovati svojega narodnjaka, svojega sodržavljana. Vsakem mora biti dostopna katerakoli funkcija v državi pod enakimi kriteriji. Primer Rotnik je vpijoč primer delitve, ki po mojem prepričanju temelji v pomojni delitvi, ki se je prenesla na generacijo, ki tistih hudih časov ne pozna več. Da nekdo upa tako mesariti po Sloveniji, mora imeti zaščito. Žal ne v demokratičnih institucijah Slovenije, temveč v ozadju, ki še vedno vlada. In potem konča, nisem nikakršen zagrižen desničar. Zdrava pamet pa mi narekuje, da človek, ki živi s polovico pljuč, je invalid. Tudi v Sloveniji ima samo polovica naroda pravico vladati in uživati dobrine sistema, po domače se temu reče, da so pripuščenih politik. Ostala polovica pa je do skrajnosti izkoriščena. In tu bi dodal samo eno prispodobo svojo s človeškim telesom in to je bil tudi moj odgovor danes večini medijev, ki so me spraševali, kaj pa zdaj, pa spet, kaj pa nova stranka in tako naprej. Jaz si preprosto predstavljam in sem vedno znova verjetno naiven, ampak bom ustrajal do konca svojih dni državo kot človeško telo. Človeško telo za normalno delovanje potrebuje obe roki, karkoli pač počneš, desnico in levico. In potrebuje glavo, kot zdrav razum, ampak seveda brez srca, brez duše, brez etike ne gre. Če se bomo resetirali do te mere, da bomo bolj to čutili, jaz bom seveda bistveno lažje optimist, kot je rekel moj kolega Matej Lahovnik, da je pesimist. Ampak mislim, da smo lahko, da še ni vse zgubljeno, kajti ne nazadnje smo še vedno v neki puberteti, smo stari 19 let in smo mogoče lahko čez 5-10 let končno odrasla domovina. Hvala, Marko. Jaz mislim nekako ni, torej je, seveda, tudi ta problem je, ne, celo telo potrebujemo, ne, ampak če bi si mi v tej dvorani, ki se verjetno večkrat bolj zanimamo za politiko, spomnili, kaj so bile pa teme zadnjih volitev, ne, pa so bile Patrije, pa so bili avnojski sklepi, vedno je bila neka obrobna tema, ki je poglabljala, ohranjala pri življenju neke delitve, nikoli pa ni bila tema volitev pravzaprav tisto, kar bi Američani rekli, it's the economy, stupid. Nikoli ni šla neka vlada ali pa neka koalicija na volitve, z idejo mi bomo pa zdaj naredili take in take reforme, nikoli ni bil pogovor v bistvenem. In to se mi zdi tisto, kar je na političnem trgu težava. Ne? Vedno je nekaj novega, ampak bistvo tega novega je v tem, da je novo, ne pa v neki programski točki. Matej, upam, da ne zamiraš, da dobim ob tem asociacijo na tudi tvoje podjetje pred 2 leti. Ne? In me zanima, ali je to nova stranka, nova politika, vsake nekaj let, ali novo ime stranke, ali pa neka nova stranka, ali vidiš v tem rešitev, ali je pravzaprav morda sistem tak, da bi ga bilo treba popraviti, da bi se o pravih rečeh pogovarjali? Jaz osebno mislim, da je velik problem v obstoječem, tudi volilnem političnem sistemu. Čeprav vidim in če je slika dobra, je spredaj, mislim, da moj bivši kolega Grims, tretji z leve, če je, je. Drži, no, se bo resno spomnil, da smo nekoč govorila, jaz sem nekoč omenil, da bi bilo nujno spremeniti seveda tudi obstoječi volilni sistem, ki pač je prvič, vsi vemo, da je netransparenten, na nek način, da je z vidika ljudi težko razumljiv in sam osebno z vidika uresničevanja reform, z vidika oblikovanja neke reformne koalicije, mislim, da nas bo na nek način
bolela glava ali tepla zgodovina zaradi tistega izigravanja sodbe ustavnega sodišča glede večinskega volilnega sistema. Mislim, da je bila to takrat napaka. Mislim, da tudi poslanci sedaj ne bodo pripravljeni spreminjati kakršnega koli volilnega sistema v smeri vsaj bolj učinkovitega, kot je v Avstriji, Nemčiji, da bi vsaj dvignili prak, da bi se izognili temu, da bo vsakokratni premijer tale, kakšne manjše stranke. Danes v Sloveniji s 5-6% ni problem priti v parlament. Glede, če bi se slovenski gasilci dobro zorganizirali, glede na to, koliko jih je, in če bi prepričali vsaj še svoje žene ali pa ljubice, karkoli že, pa bi imeli že skoraj da dovolj volilne podpore za vstop v parlament. In enako velja za lovstvo podobno. Malo karikiram, hočem reči, Sloveniji ni težko prestopiti tega 4-odstotnega praga, tudi posameznim, recimo, interesnim skupinam, če bi to želeli. Seveda pa vstop posameznih v parlament in v vlado, ki zastopajo izrazito samo določeno interesno skupino, lahko potem povzroči, da seveda lahko določene reformne procese servirajo, ker imajo parcialne interese. In mislim, da je kolega moj nekdanji poslanski takrat rekel, da do spremembe ne bo prišlo, ker pač poslanci si ne bodo odrezali nog na stolih, na katerih sedijo. In mislim, da je to ta velika težava, tudi zato ne bo prišlo do predčasnih volitev, tudi zato ne bomo dobili neke nove vlade, ki bi imela ali pa nove koalicije, bom rekel, pa vse je nujno, da bi bila vsem nova. Ampak hočem reči, enostavno ta odpor do sprememb je takšen, da bodo želeli mandat konzumirati do konca. To pa pomeni, da tudi nekih reformnih sprememb ne bo. Sej, kot je kolega Pezdir upozoril, kaj se dogaja v NLB. Zdaj se bo država ponovila zopet isto vajo, ki jo že toliko krat, če pravi predsednik vlade, še nekaj mesecev nazaj zatrjeval, da se to ne bo zgodilo. Ampak mi na nek način ponavljamo zgodbe in jaz sem pesimističen. Kar se zdaj novih strank tiče ali list, lahko se to poskuša s kakšnim političnim projektom, glede na to, da so obstoječe vladne stranke v predsejšnji krizi, mogoče ne s formo nove, ampak učinkovite politike ali kaj podobnega, ampak jaz mislim, da To ni rešitev. Mislim, da bi morali pogledati obstoječi politični volilni sistem, da bi neko ustavno večino, ki bi bila voljna tudi izvesti nujne spremembe ustave in preko katerih bi prišli do določenih sprememb v družbeni ureditvi. Ker sicer si upam že zdaj napovedati, da bo tudi prihodnji premier imel zelo, zelo velike težave, če drugega ne, za tiste korake, kjer potrebuje tudi, spremembo ustave. Tako pa imamo zdaj situacijo, da ker vlada, ne vlada, oziroma ker za krmilom vladnega letala ni nikogar, ne, potem so pač v zadju tako in pravimo transitijska omrežja. Imamo neko nesrečno situacijo, da pilota ni za krmilom letala in nekaj vredno na stranišče in bruha, se vrdeca je šla, eni so piloti tičejo Bogana pomoč, drugi iščejo rezervna padala, pa vidijo, da jih ni. Tretji pač čakajo, da vožnja mine do konca, če te dve leti koliko bo pravno. In to je, mislim, da v osnovi zelo slabo. In ker vidimo na nek način, lepo se vidi, kako je paraliziran politični in tudi gospodarski sistemi. Žal je pač tako, da koli obračam, jaz se strinjam s kolego Pezdirjem, tukaj ni nekih novih ekonomskih receptov čudežnih. Samo vprašanje je, ali je neka politična večina pripravljena iz te škatle z orodi vzeti tiste inštrumente, ki jih ima na voljo in jih izpeljati tudi za ceno nekih kratkoročne nepriljubljenosti. In te politične večine trenutno se bojim, da v Sloveniji ni. Hvala lepa, ampak mislim, da vsaj v vladni. Kot smo že slišali, ne, vsaj na vladni strani kakšnega strahu pred izgubo kratkoročne popularnosti ne bi smelo biti. Ne. Ker je pač, ne, sej v minus ne moreš. Ne. V minus res, da ne gre. Ne. Nekoč je sicer predsednik rekel, da ga polaži to, da
da je tako nizko zadeva, da lahko gre samo še na vzdor, ampak vprašanje je, če se bo žogica ubila, ali bo ostala kar na tle. Rado. Ja. Torej, ali imamo delujoč politični trg, ki bi spravil vred pravno državo pa ekonomski trg, ali je treba iskati rešitve zunaj sistema, ali je treba resetirati, je treba kaj na novo inštalirati? Ja, jaz sem trdno stojim na stališču, da je treba zadevo resetirati. Namreč ne gre za vprašanje ustreznega imputiranja absolutne morale, niti ne gre za vprašanje kako bi z nekimi finesami polirali sistem, ker cele te zgodbe me spominjajo na SFRJ. Gre za vprašanje, kdo je ta sistem in ta sistem so ljudje. In dokler ljudje ne bodo dobili enega močnega občutka, da tako nočejo več živeti in da imajo absolutno dovolj tega, potem ne bomo imeli učinkovitih tistih watchdogov, če hočete že kar berosov, ki bodo enostavno bedeli nad politiko. In za mojo percepcijo je učinkovita politika tista, ki naprimer se ne bo spravljala na noben način več v past iskanja absolutne morale in razdvojenosti. In v drugi točki, ki se mi zdi pa še bolj pomembna, je tista politika, ki bo dala na dan po volitvah močno zavezo, da bodo reforme naredili ne glede na kaj. Če reforme ne bojo uspeli, bojo zavečno zginali iz političnega prostora. Še več, da bojo enostavno rekli, te reforme speljamo in potem gremo. Enostavno, se pravi, kar hočem povedati, nočem videti politikov, ki bi imeli politično kariero, ki bi jim bila to prijetna služba, ampak v teh časih, da pride ekipa politikov, ki se zaveže, da reforme bo naredile, tudi če svet propade. Tudi če jih nikoli več ni v politiki, tudi če zginajo absolutno in so izradirani iz celega obličja zemlje oziroma Slovenije. Ta kamikaze sistem pravzaprav. Tako je. Ker zdaj več ne govorimo o tem, da bi sklepali neke koalicije, ne govorimo o tem, da bi se pregovarjali o tem, kaj deluje, kaj ne deluje, da bi prodali pokojninsko reformo za zdravstveno reformo, da bi NLP en minister ohranil, en minister ne bi ohranil, ampak enostavno, če že hočete, naj bo nek razsvetljeni Hobsov Leviatan, ne, ki pa bo v vsakem trenutku vedel, da za njem stoji civilna iniciativa in kaj je bil moj plan za obimi dvemi akcijami. V Sloveniji ljudi zbudite iz apatije do te mere, da nastane podobnih 10-15 društv, kot je društvo za pravno državo, ki ne pustijo, da jim interesne skupine, politika in neki nenavadni gospodarstveniki iz rok vzemajo državo. In v takem primeru in na drugi strani zaveza tisti, ki so v politiki, da prihajajo za en mandat in potem odhajajo, je nekaj, kar lahko konvergira k učinkovitemu sistemu. Sicer se jaz bojim, da gledamo vse možne tehnikalije, čeprav to, kar sem povedal, je sicer preveč dramatično povedano, ker te tehnikalije na vse zadnje omogočajo, da sistem ostaja permanentno nestabilen v Sloveniji in da pele do implozije. Ampak vseeno, mislim, da je za moje pojme to definicija učinkovite politike, ki bo sposobna izpeljati reforme. Sicer bojo pa ljudje to politiko sami odplavali, zaradi tega, ker nezadovoljstvo, kot je med ljudmi, je nenormalno in predvsem ljudi moti, da ne obstaja enakost pred zakonom in taka zdela tako, tako ne bo več dolg zdržala v obliki, kot zdrži danes. Ne govorimo o revoluciji, ampak govorimo o popolni marginalizaciji strank, ki so danes glavni igralci. Strankarske politike je bila ta strankarska hierarhija. Jaz sem občutek, da moram večino svojega časa nameniti lezanju
po strankarski lestvici, ali bom znotraj, torej seveda znotraj poslanske skupine, potem znotraj širše stranke imel svoje mesto, od tega je bilo odvisno, kaj bom počel v parlamentu, koliko bom lahko govoril, kaj bom govoril, na kakšen način. Zraven ne, sem pa gledal kot pravnik, nedolžno pa naivno, kot vedno sem, 82. člen ustave, ki pravi v prvem odstavku, poslanci so predstavniki vsega ljudstva in niso vezani na kakršnakoli navodila. Ja, to je verjetno eden najbolj smešnih členov v ustavi, ne, kar se tiče samega delovanja politike in parlamenta. Nažalost, niso vezani na kakršnakoli navodila. In prej sem se malce pošalil, zakaj nisem praktično nikoli obrazložil glasu poslanske skupine, ja, zaradi tega, ne? Ker nisem želel biti vezan na nikakršna navodila. Zato mogoče kot ideja. Kaj pa, če je neka umestna rešitev, in seveda ne govorim o tem, da je zaton stran, čeprav nek trend je v neodvisnih kandidatih, to je tako čez lužo, kot tudi pri nam, in to na nacionalnih ali pa lokalnih ravneh, ampak mogoče je ena od rešitev, prehodnih rešitev, večja vloga civilne družbe. Matej je govoril malce za šalo, ampak po moje malce pa tudi za res o gasilskih društvih, ampak, ja, ampak civilna družba ima že na podlagi obstoječe zakonodaje kar nekaj možnosti. Predlaga lahko zakone, lahko predlaga svoje kandidate, predsedniške, županske, takšne in drugačne. In mogoče bi to stimuliralo tudi stranke obstoječe, da bi seveda se resetirale in končno začele spoštovati 82. člen. Hvala. Hvala lepa. Jaz bom vse en mečken komentarček dodal tukaj. Ne? Vem, da si zelo dobro namerno mislil. Ne? Ampak tisto, kar me vseeno skrbi na zadnje, ko je civilna družba prevzemala po Evropi oblast, ne? Bila tudi neka civilna družba med obema vojnama. Jaz vem, da ti misliš čisto na drugačno civilno družbo in jaz delim s tabo to zavedanje, ne? Mislim, da, je treba povečati participacijo ljudi v bom rekel, na vseh nivojih, ko se odloča. Ne? Mi smo to z tem svetom za konkurenčnost, pravzaprav, ne vem, je bilo 150 znanstvenikov, ki so prišli do nekih zaključkov, tam je kolega Gerem, ki je recimo tudi sodeloval. Ne? Stvar je lahko dvorezen meč, kaj se tukaj pojavi. Janez, ti še nisi imel ja, besede. Jaz imam še drugi krok. Ne? Glejte, jaz bom eno tezo postavil, ki jo še nisem do konca razmislil, tako da ne mi zamer, če boste me na koncu počutili, da sem bluzil. Ne? Ampak mislim, da ne smemo razmišljati niti o ljudeh, niti o sebi. Ne? Ker se ne bomo prišli nikamo. Razmišljati moramo o strukturi in o recimo, ne, postopkih, inštitucijah, bi jaz temu rekel. Ne? Pa o posameznikih. Ne? Tista zadeva, ki se mi zdi nikamor ne pelje, je to, da se sprašujemo, ja, ako bo zdaj nastavljena nova stranka, pa se bodo te fest fantje, ki tle sedijo, pa kakšno punca bi rabil, bi bilo dosti bolj zabavno, kaj skupaj zbrali, pa kaj naredila, ne. Vse so ljudje, recimo kolega Matej Rahovnik je ekonomist, tako kot jaz, on ve, da ima ogromno politični kapital, se ankete mu ga merijo, ve tudi, da če kapital postiš, da leži nekje v miru, medtem, ko ti hodiš po Škotskama, ne, ti deprecijera, ne, in na koncu ga ni več. Tako da mislim, da ga bo slejko prej spravil funkcijo, ne se pa, da ga ne bi. Ne. Ljudje malo drugačnega koba, recimo ljubljanski župan, ki ima tudi velik kapital, en del ga je zemljiškega, en del ga je političnega. In tudi on zemljiškega že zelo dobro spravil funkcijo političnega, tudi še kmalo. Ne. Tako da te nove akteri bojo. Ne. Zdaj, iskati ali pa razmišljati na ta način, zdaj bo prišel nekdo, ki bo pa lep, pameten, pošten in etičen in bo držal spravo v red, ne? Ta spitem pod pecem in bo še naprej spal. Ne? To je pač en del slovenske mitologije, da skoč čakamo, da se bo kralj Matjaž, a smo imeli kakšnega Matjaža v politiki? Ne, ne. Tatska predsednika. Da se bo zbudil, mislim, pač to čakamo za mene. Ne? Drugič, mislim, da tudi sebinsko, ne, glejte, ne, mi se zelo lepo zabavamo, ne, ko smo kritični do stanja, kot je, ne, eni malo bolj direktno tudi do vlade, eni malo bolj nasplošno do stanja, kakšno je, ampak če se pa vprašamo, recimo,
kaj bo pozitivni program, ne? Jaz bom tako spet začel govoriti o privatizaciji NLB-ja. Veste, koliko podporijo Sloveniji za privatizacijo NLB-ja, recimo, ne? To meni 20-25%, koliko je bilo znam, če zmerjeno v eni anketi. Ne? Če začnem govoriti o zmanjševanju davčne progresije, bog ne dejo enotni davčni stopni, vemo, kam pridemo. Ne? In tako naprej. Ne? Se pravi, ne vem, ne? Ta dokument, jaz sem večkrat rekel, ne? Teh 20+20 mi je bilo na punk žal, da so me oni, moji kolegi, ki so delali za ministra za razvoj sedanjega, eno strategijo prej poklicali kot, kot te, ta ekipa, zato ko so na koncu bili boljši papir kot mi. Ne? Dle časa so ga tudi delali, pa širši krog ljudi je bil vključen. Ne? Ampak, aj možno čez dve leti za ta papir za nekoga, ki bi dejansko mislil to resniče dobiti parlamentarno večino? Po moje ne, ne? Ja zelo resno dvomim v tem. Zato pravim, razmišljam o tem, da bomo čez dve leti imeli kralja Matjaža za predsednika vlade, ki bo resničeval program 20+20, ali pa program, ki bi mu je še kaj dodal zraven, je, je zelo težko. Ne? To, če bi kralja Matjaža imeli, ne bo imel večino v parlamentu, ker bojo tam sedeli krjavli in butalci in podobni ljudje, a ne? Ki bojo zvolili njihovi someščani in sovaščani. Tako da jaz zaradi tega pravim, če razmišljam o tem, kje je pot do, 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 do rešitve, če lahko temu tako rečem, razmišljati o samo ljudeh pa vsebini, ne pridemo zelo hitro nikamor. Ne? Zato mislim, da treba razmišljati o tem, kar smo danes že začeli malo, ne? Velike bo rečeno v inštitucijah, večkrat je bo menjen večinsko volilni sistem. Večinsko volilni sistem, jaz sem ga, mi je bolj simpatično tega, da imamo malo nekaj lepih lastnosti, recimo, da dobimo učinkovito vlado. Ima pa tudi nekaj, eno pomembno slabo lastnost, to je, da malo skrči politično konkurenco. Ne? Politična konkurenca se potem odvija znotraj strank in ne med njimi. Ne? Jaz pač, če gledam na politiko kot na en trg, ne, če pa to metaforo političnega trga, se mi zdi, da en od problemov je pač ta, da je to v veliki meri trg ponudnikov. Ampak trg ponudnikov pomeni, da s tem potem ponudniki določajo, kakšne, kakšne proizvode se ponujajo. In sprav povpraševanje, tisto, kar so volivci na tem trgu, nima veliko, veliko pomena, zaradi tega, ker je pač ponudnikov malo in sem med sabo zelo hitro pripravljeni sklen tudi kakšen kartel, kadar gre za njihove temeljne interese političnega preživetja ali pa preživetja sistema, kot je. Ne. Tako da se je treba razmišljati izmed teh okvirov. Morda bi bila ena varianta, sem tudi enkrat napisal, predsedniški sistem, ne. Neposredne volitve predsednika vlade, ki bi potem lahko imenoval svoje ministre. Ne. Ker veste, potem pa rado to ne bi bilo treba najprej narediti stranke, pa dobiti to prvo leto 5%, ne? Pa pol čez, čez dve leti 15%. Ne? Pandorino skrinico vprašanje. Tako da, no, ali pa komu drugmo. Ne? In recimo, ne, ena zadeva, ki je zelo pomembna, je vprašanje sistema financiranja stranka. Ne? Danes največ denarja dobijo tiste stranke, ki imajo največ poslancev v parlamentu. Kar seveda neposredno ne, omejuje, pa neposredno povečuje. Ne, tudi ne, če to pravili, v skladu s pravili konkurence, če bi to bil ekonomski trg. Ne, da tistemu, ki je že najmočnejši igralec na trgu, tudi največ državnih subvencij daš, zato da lahko svoje pozicije še utrjuje. Ne, in največ časa na televiziji in tako naprej. Ne. Tukaj je skladila cel kup stvari, v kateri je bilo treba razmisliti. Ne? Bili so tudi predloge, da bi ljudem omejili mandat, recimo, da je lahko na funkcijah, na katerih razpolaga z denarjem drugih ljudi največ 10 let, recimo. Ne? Ali pa dva mandata, ali pa kaj tanska. Ne? In tretje, zadnja zadeva, ki imam meno, je ta inštitucija socialnega partnerstva, ki je res čisto demoderana, pa ne mislim, da je, da je vse neumno, ker tam vam pridemo, če pogledate, kdo je tam noter, pa koga zastopa, boste videli, da je teža tistega, kar tam naredijo, pa kar se tam dogaja, zelo nesorazmerna s tem, koga v resnici sploh še zastopajo, ne vem, kdo tam sedi. Tako da se mi zdi, kar nekaj vprašanj, ki se tičejo samega ustroja, političnega sistema, delovanja demokracije. Zdaj, to, kar sem zdaj govoril, bil politični trg in zadnja stvar, bom skušal to zelo na kratko povedati, vprašanje je temeljno. Včasih smo govorili o državljanski nepokorščini, jaz bi rad govoril o državljanski pokončnosti, to, kar je
kolega Pavliha prej povedal, ne, ta primer, ko ti nekdo reče, pa da je unga skupine ven, pa boš dobil projekt. Ne. Kaj bi bilo normalno slovensko ravnanje v tem primeru? Normalno slovensko ravnanje v tem primeru bi bilo, da bi najprej bili vsi zgroženi, potem bi se dobili na eno špricarjo, ne, če bi bili Štajerci, ali pa na Cvičku, če bi bili Dolenci, ali pa tako naprej. Ne. In pa bi rekel temu, ne, bi rekel, lej Marko, ne, takole je, on je po klicu, je rekel tako pa takole, se veš, kakšni so, ne, a hočeš, da se slika tvojih otrok jutro od sajetom, ko bi javljala, kaj, ne, dajmo se mi zmeniti, damo mi tebe z projekta dol, bomo pa plačali na tretji firmi, bo ta tretja firma tebi dal en honorar, boš glih tako zraven, pa glih tako boš služil, mogoče še več, ne, ker če javni projekt čas ne moš honorarja dobiti, če si gor napisan, a pa temu dal kam drugem, a ne, in tako bi bila, bi bili vsi rešeni, a ne, a njegovi otroc ne bi šli časopise, projekt bi dobil denar in tako naprej. In koliko ljudi sploh ne poskuša tega, kaj se zgodi, če pa rečeš, pa da se soliti. In mislim, da je enostavno to treba začeti početi. Ne. Nekdo pokliče pa reče, gdje tako naredi, a veš, drugače bo pa to tako zgodil, pa rečeš, pa, ajde pa da vidimo, kaj se bo zgodilo. Ne. Ampak to ni nepokočenje, to je enostavno, če se enostavno pokončno spodi človek nekaj pripričanje, da to tudi naredi, ne, da je enostavno. In s tem se zadeva začnejo lahko na dolgi rok spremljati, ker mislim, da dejansko ni problem, oziroma če je problem postavljati tako, kaj pa je program, za kjer ga bi se vsi strijali, ne je prišli nikamo. Problem je bolj temeljena, ne? Se pravi, država pa družba ne funkcionira več kot kot je in zato je treba rešiti na ta način, tako razmišljamo o temeljnih inštitucijah, konstitutivnih inštitucijah, političnih, konstitutivnih inštitucijah demokracije, obnašanju ljudi, ki v teh inštitucijah delujejo, vsakega posebej, vsakega zase in še potem bo mogoče prišli do boljše vsebine. Hvala lepa, zdaj bom počasi odprl razpravo, ampak preden vsi novinari greste, me je pravzaprav zdaj le Janez na nekaj spomnil. Ne? Ta državljanska pokončnost je pravzaprav najbolj pomembna ali pa zelo pomembna ali ima pa največji impact faktor, največji vpliv pri tistih, ki slikate, kaj se v javnosti dogaja, pri novinarjih. Ne? Novinari imate možnost narediti dober politični trg, kjer bodo tekmovali politični programi, ali imate pa možnost narediti trg, kjer bodo tekmovale afere. In je na vas velika odgovornost in na vaših urednikih, da so pač neke zgodbe v ospredju, neke druge pa v pa manj v ospredju. Zdaj pa odpiram razpravo. Omenjen je bil kolega Branko Grims. Prosil bi vse, če boste kratki, domnevam, da bo kakšno mnenje, da bo kakšno vprašanje. Kratko je dobro. Poglejte, najprej hvala gospodu Lahovniku, da se je spomnil dobro tega pogovora. Ampak opozoril bi in dejte to v kontekste današnje razprave, da ves čas zagovarjam tri rešitve na ustavno-pravni ravni, ko lahko potrdi tudi kolega, ki je bil na seji moje stranke SDS pred letom in pol že skoraj nazaj, ko sem predlagal naslednje. Prvič, da damo v spredje referendum po švicarskem zgledu, ker je to danes edini učinkovit korektiv oblasti. To pomeni, da državljani sami s podpisi sprožijo neko pobudo in da lahko pod izjemno ostrimi pogoji sprožiš referendum tudi o posamezni ustavni normi. To je edino, kar je danes v demokraciji učinkovita omejitev katerekoli oblasti. To ne samo moja trditev, to uči zdaj tudi politologija in tudi ustavno pravo. Druga rešitev, večinski volilni sistem in to dvokrožni večinski volilni sistem. Sam ga zagovarjam ves čas, spremenil bi politično sceno toliko, da bi prišli končno do tekmovanja konceptov, programov in ljudi. Do tega z vso odgovornostjo trdim še nismo prišli. Zakaj? So povedali že sogovorniki. In tretja rešitev, ki se morda zdi najbolj oddaljena, pa trdim, lahko postane zelo kmalo še kako aktualna, potrebno bi bilo na ustavno pravno raven dati pravico dostopa do interneta. Danes je znanje, informacija, tisto, kar imaš, tisto, kar je največja dragocenost in kar ti nihče ne more vzeti.
trdim, da noben interes nad tem interesom. Hvala. Hvala. Kolega tam nazadej. Jaz predlagam tako, no, da bi slišali nekaj mnen, nekaj komentarjev. Časa imamo še recimo nekih 15 minut, pa bi potem kolegi pokomentirali, imeli zadnjo besedo. Prosim. Ja, pozdravljeni, vladi se odpres. Skratka, je trenutno najpomembnejši del tega našega srečanja, torej govor civilne družbe. To, kar ste rekli, da potrebujete nove ljudi, predvsem pa glas narod. Zato, ker enostavno se ta družba sestavlja iz več pameti in ta pamet je tukaj. In to pamet boste skušali vse večine seveda skrčati na par minut. Samo na hiter bi par stvari povedal. Zelo se strinja s to, kar je gospod Kezdir večkrat omenjal, da je treba, pa tudi Pavlika, resetirati tudi samega sebe. Predvsem bi pa povdaril, da je treba resetirati strankokracijo. Torej ne več se pogovarjati o političnih strankah, ampak o gibanju, o projektih, ki pelimo jih naprej. Ali pa jih pelite naprej. Poglejte, če je podpora 17% ali pa 20% ali pa 30% neki politični opcije, recimo v parlamentu, je logično, da je nelegitimen. Pomeni, da pravniki sestavite nekaj, da boste oponirali tej legitimnosti, enostavno je to neustavni položaj. Ja? Ki se lahko primeri na referendumu, pa vidimo, ali so potrebne predčasne volitve ali ne. Potem drugo, strinjam se z prevzemom tvega vsakega novega politika. Naj kar podpiše, kako prevzema svoje tveganje. Skratka, lahko uniči svojo kariero, politično na kratek način. Potem potrebujemo nove medije. Je bilo rečeno, vsi pravijo, ja pa kaj pa naredimo, a je to tako težko. Ni, kaj ti mediji združuje informacijsko ljudi, ki so pač podobnega prepričanja. In če imamo rumenizacijo tiska in tako naprej, kar vemo, da imamo, ne, in popkulture, tudi tam na zadnji vidim enega tazga, je jasno, da je treba narediti pač novo kulturo, ki je slovenske krvi. Zakaj pa ne? Zakaj ne bi bila kultura lepota, zakaj mora biti kultura nekega hard, metalik, neumnosti? Mogoče za 10% ljudi, ampak večinoma to ni krepilno, ni vitalno. Zato se pa ljudje premalo med seboj ljubijo, plodijo in tako naprej. Skratka, to je zdaj ena tretja stvar. In še zadnje, skratka, obveščenost med volitvami. Poglejte, voli, ki smo volili, smo bili popolnoma neobveščeni o tem, kaj posamezni kandidat sploh misel in hoče. MOL je sicer objavil na 20 straneh svojega časopisa, ampak objavil je telefonski imenik, namesto da bi moja četrto skupnost objavil. Potem bi bilo pa dovolj časa in dovolj prostora, da bi bil vsak program objavljen. Ne! Kot vole so nas na te pa tri pikce, ne? Ker so nam napisali telefonski imenik. Jaz se s tiskem nisem čisto znajdu. Pa sem napisal protest, pa mi je rekel en Turk, Danilo, da je enostavno bi se moral obrniti na komisijo, volilno komisijo. Ampak če on Božji, on mi prebral zgore, da sem se obrnil. Se je dobil elektronsko pošto, kjer je bila tudi volilna komisija, kjer pa seveda niso odgovorili, ker je vprašanje preveč zapleteno, ne? Preveč ni zadev v nogo. Ker sem bil pa sam, oziroma sva bila samo dva, skratka, enostavno nisem uspel, če bi bil po nekem gibanju. Bi pa kakšen od teh projektov, tako kot je tudi čudovite stvari, ki jih izmed dela, pač uspeli. Zato predlagam, da naredite gibanje, pa naredno, za neko prenovo Slovenije. Pa sej, treba je orati zemljo, pa malo posaditi, pa pa še bo kaj zraslo. Hvala lepa. Zavislo sredstvo, dio. Hvala lepa. Tamle čisto zadej, gospod Aplenc, tam pa ne vidim niti, sam roko sem opazil. Mogoče gospodu Aplencu pa ste najbližji, aj sam en mikrofon. Hvala lepa, da ste me izbrali za komentar, ker smo zelo kratki. Imamo krizo pred nami. To je bilo pomenjeno in menim, da je eden izmed glavnih substantivnih delov te krize
tajkunski jet set. Moje vprašanje sem govornikom je, ali vidijo kakšni politični ali pa pravni okvir, da bi nacionalizirali vse premoženje tajkunov, vključno s vsemi poštnimi nagradami. Hvala lepa. Ja, zanimivo vprašanje. Hvala, bi rekel, da se je vsem strinjem s pozivom na skoli z vsem, kak ste izjavili, kak ste našeli, kak ste definirali problematiko. Mislim, da ste v bistvu nekje definirali globa, ne? Ampak na globu ste povstali. Oziroma, med vrsticam ste definirali. Ten glavni problem je strah, pa je to končno. Recimo vsak državljan, recimo vsak na državni upravi, ali policaj, ali sodnik, ali politik, ali tajkun, v bistvu v njega je strah, ker on je pač sebičen, vsak da se gleda, vsak sebe spraševa. V bistvu vsi rešujejo vsak sebe. Ampak mi bi morali vsi rešovati vse, ne vsak sam sebe. Ne. Drugi problem je strah. Strah za preživetje. Vi ste sami definirali, bistvu, kar sem veste rekel, ne? Ampak ključni problem je ta strah. Ne za upanje, da ne moramo vsi preživeti. Ne? Smo tudi tajkun, ali pa ne vem, nekaj bi nekaj na veliko pokazil. On ne gradi zaradi tega, kaj je tako. Hvala. Ja. Ne, se mislim, da ste dobro ilustrirali, da bo še to drug dobil priložnost. Mislim, da ste zelo dobro ilustrirali in tisto, kar se mi v tem trenutku zazdi, da je nekako žalostno, da po 20 letih demokracije, da nas je strah. Ne? Pravzaprav v nečem podobnem je Marko govoril malo prej v zvezi s tistim razpisom, in tudi pri tej viziji 2020, ko sem nekaterim ljudem omenil, da to bo pa inštitut Jožeta, dr. Jožeta Pučnika na koncu izdal, ne, pa pomagal pri tem in vse skupaj, ne. Nekatere je bilo strah, da bodo njihove inštitucije zgubile javni denar. Ne. Nekateri so bili pa tujci, so pa rekli, joj, Jože Pučnik, seveda, to je pa legenda slovenske osamosvojitve. Ne. Tako da... žalostno. Izvoli. Mislim, da ti tukaj premaguješ to stvar. Ja, moje mnenje je, da strah ne more biti v nobenem oziroma močnejše čustvo od odgovornosti za svoje otroke. Se pravi, če mi iščemo alibi v strahu za to, da zanamcem pustimo rasulo, potem pač nismo kot ljudje ničesar vredni. Spomnite se vedno, ko vas je strah, se spomnite, a hočem ta strah tudi otroku pustiti. Več odgovor kot odgovor malega starša bo ne. In to je tisto ta pravo vodilo, ki bo spreminjalo svet. Bravo. Že vidim mikrofon, kratko prosim. Naša politika je izredno strankokratska. Vse politike na vsem svetu so strankokratske, no, tako da, ok. Da ni dovolj pluralnost na sami strani. Skozi naš volilni sistem, mi lahko rečemo, da to ni ekološka logika, ampak sedaj je sistem takšen, pravila in nekaj takšen na naš naslov. In mislim, da je rešitev za spremembe v tem, da se stranke same odprejo
postanejo bolj pluralne v okviru sami strane. Na konc koncu, to bo ti partijo sredo še prekosno republikanstvo, to je to je način v okviru tega sistema. Druga je stvar, kako bomo potem mogoče spremljeni, ko pride do spremembe oblasti, S tem se pa popolnoma strinjam, da se morajo stranke odpreti in da morajo iskati sogovornike, bom rekel, zunaj v sebe, se na nek način to tukaj le delamo. Jaz ne vem, mogoče sem samo jaz v stranki, no, tukaj, ampak to delamo, to poskušamo delati, zavedamo se, da večina pameti, jaz to doskrat sem rad v Bruslju povedal, ne, večina pametnih ljudi je zunaj politike, je zunaj oblasti. Ne, večina pismenih je bila včasih, ki je delala za oblast, danes pa ne več. Še kakšna roka? Tam le ena, gospa, gospodična. Jaz sem pa malo skeptična do te... Jaz sem pa malo skeptična do te civilne iniciative, če pogledamo Jankoviča, kot njem zvišnji nastopu in kako se izkazu s tem, pa imamo tem ne. Mislim, civilna iniciativa, potem imaš neodvisno, imaš televizijo, civilna iniciativa, neodvisno imaš, kaj vem, kaj še imaš neodvisno, na to ni nič neodvisno. Ja, sta dva. Sta dva modela, ne, po enem modelu so stvari vse neodvisne, po drugem modelu so pa uravnotežje, checks and balances. Marko, si ti? To, kar je pa res replika, ko sem bil tisti kratek čas minister, meni je bila nočna mora z dvemi besedami civilna iniciativa, ne, ker so se trije dobili, pa so lahko zablokirali ne samo gradno pločnika, ampak ne vem koliko kilometrov avtoceste, ne vem, kaj je že vse. Tako da se z vami popolnoma strinjam z tega vidika. Pri nam je civilna iniciativa dobila nek negativen prizvok, ki ga pa ne bi smela. Veste, civilna iniciativa oziroma civilna družba je boljši izraz. To je vse od univerze do kasirskega društva, do vseh nas, ki smo tukaj oziroma ki smo izvan strankarske politike in tako naprej. Skratka, velik del ljudi, ki ni direktno vpleten v strankarsko življenje in če pogledamo volilno neudeležbo, kjerkoli po svetu, lahko gotovimo, da je blizu večine, tam nekje okoli 40 do 50 odstotkov se ta neuvolilna udeležba, torej unih, ki niso voli, ki grejo na volitve, ne, ampak so ne vem kaj, voli, če niso voli, jaz se seveda s tem ne strinjam, jaz tudi otroke učim v tem duhu, da je najlažje puško koruzo vršt, pa ne jeti na volitve, spravi na volitve treba jeti, pa tudi če neveljavno glasovnico odaš, ampak zato pravim, da ne smemo kar tako imeti negativno odnos do civilne družbe, ki se pa res ustvarja v teh 20-ih letih, povem iz svojih izkušenj. Hvala. A prav vidim tamle. Čakajte, no, tisti, ki ima mikrofon, pa tisti, ki ima besedo. Tamle vidim eno roko. Mislim, sem nekaj to odnasil, pa kdaj mi sama rad rekla, kamo zadeva. Ja to všeč mi je bila tiska zgodba o Franu Matjažu. Jaz mislim, da Fran Matjaž je zelo prepuda. Namreč Fran Matjaž je bil v Mađari. Se pravi, tujcu prišel polno srečne, če se sami ne zgodba. Mislim, da bi bila dosti bolj programka, da sam nekaj skup stopno, da sem nekaj odrepirala silencija. Hvala. Bomo. Še kakšno mnenje, drugače bi naš zadnji. Moje ime je Jože. Rad bi povedal, da se je seveda demokracija zdecila slabša pri letu 1990. Namreč leta 1990 so bile možne volitve tako, ki smo tudi sam dost vodil, da so se lahko podpisi za kandidature zbirali po deklaraciji OZN človekovih pravic iz leta 1948. Na to je režim leta 1994 ukinil politične stranke vse in jih moral na novo registrirati. Se pravi, danes imamo mi problem z izbrisanimi 20.000, izbrisanih je pa tudi 140 političnih strank leta 1994. Nadalje leta 1996 je bil ukinjen razveljavitveni referendum, in pobudni zakonodajni referendum.
Mi smo pali verohudo disharmonijo z demokratičnimi standardi, ki so še leta 90 veljali. Zato podpiram gospoda Bizira, ki pravi, da je tudi kot jaz vem, tudi 150 referendumov v Švici na leto, če je potrebno, zato da se korigira oblast. Mislim, absolutno pristaš, da se nazaj uvedejo zakoni, ki so veljali leta 90 po osamosvojitvi, oziroma tik pred njo, po prvimi demokratičnimi volitvami, da se ponovno uvede pravica ljudstva, da zbira samostojne pobude za zakonodajo, ne pa to, kot pravi napačno dr. Miha Pavliha, ki pravi, da imamo mi pobudo do demokratičnih postopkov. Nikakršnih postopkov nimamo, kateri bi pripeljali zadevo do konca. Preberite si zakon o delovanju državnega zbora, res je, da ima 5000 ljudi pravico do podpisa, pobude, ne pa razpravljati o zakonu, to je bistvena razlika, ali ti v zakonu odločaš, ali pa ne moreš odločati. Nadalje, razveljavljeni referendum velja samo za zakon, ki je v zakonodajnem postopku. Nekako ne more ljudstvo pripeljati nobenega zakona, tudi v kritičnih razmerah do spremembe v državi, takšne kot so danes nujno potrebne. Hvala. Hvala lepa. Jaz bi zdaj prosil vse povabljene še za zadnjo besedo, pa bi morda začel kar pri tebi, Marko, ki si bil tudi na zadnje izvan. Torej, moja zadnja beseda je, da nisem nikla. Marko, to kolego odgovarjam, to nekaj je rekel. Moja zadnja beseda je zelo preprosta. Meni ni vseeno, kaj se dogovarja v tej domovini in ker sem postavil med drugim tudi dobrohotno hipotezo, da se moramo resetirati sami sebe, sem seveda pripravljen po svojih močeh pomagati. Kar polagam še enkrat na dlan oziroma vrn, v srce in premislek, je, če se sami posamezniki ne boste zavzeli za to državo, niste dostojni svojih otrok. To vse. Matej, občutek imam, da je informacijska tehnologija zdržala, se še slišimo. Je, da se slišimo, dobro. In mogoče za zaključek bi rekel samo to, da si želim, da bi vlada v pot postavila nekatere nepomembne projekte, ki ljudi samo delijo ali pa sprožajo ponovno neki ideološki ali nek boj, kot je bil poskus spremembe zakona o financiranju verskih skupnosti, ali kot je bil, kot je ta novi nesrečni poskus spremembe zakona o RTV, da bi se zavedali, da če vidijo slabo podobo v zrcalu, da zato ni krivo zrcalo, niso krivi mediji, ampak je očitno nekaj narobe z ravnanjem same vlade in naj za Boga ne menja, da bi popravljajo zrcalo, ker je to vedno slabo. Najstično točko in vendarle, pogovoriti se z opozicijo glede ključnih reform, ki so pred nami, tako glede reforme trga dela, zdravstvene reforme, pokojninske reforme, ker mislim, da drugače je zelo slabo. Bojim se, da koalicija nima več večine za reforme in mislim, da odgovornost na premijerju, da na nek način poskuša tudi drugačen odnos postaviti do opozicije, kot je bil do sedaj. Dejstvo je pač, da vprašanje kakšna je še sploh trenutna večinska podpora reforma. In pa za konec bi rekel, da ne bom zelo pesimističen, mogoče sem tako zvenel. Jaz, tisti, ki nekako se razumete ali pa spremljate fuzbal, se boste spomnili tiste misli Čira Blažiča, ki je nekoč rekel, nema dobre momča, bi odloši in dasa. In skratka, če postaviš prave civilne institucije in Jani Sošek je bil že danes omenjen, recimo na čelu rada za varstvo konkurence, potem vidimo, da tudi ob obstoječih zakonodaji, ob obstoječim institucionalnem okvirju se lahko zelo veliko spremeni. In če bi imeli 100 Jani Sošakov v državni upravi, 100 takšnih terminatorjev, pa civilne iniciative, kot je ta od kolege Bezdirja, potem sem prepričan, da bi lahko ustvarili dovolj prepiha, da bi se tudi ta megla, ki je v Sloveniji, predvsej bolj razkadila.
Najbrž nisi opazil, ampak gospod Šorša, ki je tukaj med nami, v drugi vrsti, sicer se ni nič v besedi prijavil, ampak... Moram reči, da ga nisem videl, ker je tole bolj desno stran od mojega vidika. Ga lepo pozdravljam in mu želim reči, da naprej tako vztrajen, kot je bil do sedaj, in ne popustil se. In še Janez? Najprej bom rekel en stav, ki ga nisem imel velikokrat priložnost se reči v življenju. Zelo se strinjam s Brankom Grimsom. Malo za šalo, malo za res. Glede švicarskega sistema referenduma, to mislim, da je nekaj, kar bi dejansko bilo zelo dobrodošlo. V večinskem sistemu sem že povedal, kje imam mogoče kakšno vprašanje za diskusijo. Glede pravice dostopa do interneta, ne, na konc koncev je tam gor večina informacij, ki jih lahko ljudje sami preverijo, pa tudi, a ne. Nacionalizacija premoženja, če imamo zdaj replike, nacionalizacija premoženja tajkunov, ne. A je zakaj problem s tem, ne? Tako kot te zadeve funkcionirajo, sem lahko jutri jaz tajkun, če se dva to zmenita do pol, ne. Mislim, da se me bo kot takega prikazalo, tako da ne vem. Ne, je pa med en zakon vložen, ki je temu namenjen oziroma se pripravlja. Tako da, ajde, to je stvar za diskusijo, jaz ne bi tako zelo bil prepričan o tem, da vse vem. Ne. Ampak tisto, kar bi predvsem rad če povedal na koncu je nekaj, ne, to, da ta pojem politike, ne, je treba drugače razumeti, kot ga pri nas razumemo. Mi imamo silne težave, ne? Žiga je prej omenil, to je del neodvisnosti, ne? Imamo skozi ta problema. Ne? A bo nekdo šel nekam na neko kroglo mizo, ne? Zato ker bo popa pod nekam pasal, ne? Pa vsi se trudimo biti, ne? Če nismo v kakšni stranki, sploh profesorjem ima to bolezen, da se skozi skušamo prikazati kot neodvisne od vseh božjih. Ne? Ampak ne vem, ne, zakaj je to tak problem. Ne? Jaz recimo sem enkrat šel na zbor z Republiko, pa sem tam nekaj povedal, pa ne se mi niti ni dobro razumel, ker sem prehiter govoril, ampak naslednji dan sem srečal enega, ker je bil državni sekretar v vladi, takrat, ko sem bil jaz tudi tam direktor, pa je rekel, a zdaj pa prta desni. Sem rekel, čakaj malo. Ne? Sem rekel, sem je lahko tudi vi povabite, pa vam isto povedal. Ne? Pa vam potem še malo prta levi, pa bo, ne? Pa mi niso. Ne? Tako da, skratka, mislim, da se preveč ukvarjamo s tem, da preveč dejansko vsi gledamo politiko kot samo tisto, kar se dogaja med strankami in po parlamentu. Ne. Politika je tudi to, kar se danes tukaj dogaja, politika so tudi civilne inicijative. Ne. Politika je to, kar se veliko krat dogaja, zelo veliko politike na lokalni ravni, ko se ljudje ukvarjajo s problemi, ki so problemi njih osebno, a ne, in so se pripravljeni za te stvari angažirati, pa ne bo to elektrika, ali ne bo to tržnica, ali ne bo to karkoli drugega, ne, in seveda, ne, s tem, kar zagovarja civilne inicijative, se ne bomo vedno vsi strinjali, ne, s tem, kar bo zglasovano na referendumu, se tudi vsi tisti, ki bomo glasovali proti, a ne, ne bomo strinjali, ampak to je edina pot do tega, seveda, da se da ljudem večjo moč neposrednega vpliva na politične odločitve ali pa tudi neposrednega sprejemanja političnih odločitev skozi referendum, ki imajo lahko še večjo vlogo, še enkrat, v lokalni ravni, a ne? V Švici, v teh ogromnih je veliko lokalnih. A ne? To je edin način, a ne? Da ljudje o tistih vprašanjih, ne o tistih vprašanjih, ki so menj pomembna, ki so pomembna na nekaj političnem dnevnem redu, a ne? O tistih vprašanjih, ki njih zadevajo vsak dan, da dobijo neko, da začnejo skoriščati to možnost, ali pa da se da možnosti, da dejansko sodelujejo pri odločenju, pa da tudi sami odločajo, recimo z referendumi. In potem se bodo te zadeve začele spet dogajati, to je civilna družba, pa tako in tudi strah izginu, kolikor ga je, ampak mislim, da tem je že rado vse povedal, tako da ne bi tega ponavljal. Glavno mislim, v teh zadevah, v teh spremembah je treba razmišljati in o tem, seveda, kaj da je politika, pokvarjanje, angažiranje pri javnih zadevah, veliko širši pojem, ne, ne razmišljati, ko jim pride sem, zato, da bo nekaj povedal, pa nekaj diskutiral z drugimi, da jutri bo pa že stranko ustanovo. Ne, se ne razmišljamo vsi o tem. Ne. Mislim, da strankami pa z vlado bo s tem zadeva, se mora ukvarjati ljudje, ki to vidijo kot svoj poklic, ne. Pa da jih to veselijo. Ne. Z dejanskimi problemi,
z njihovim reševanjem, vsak dan se lahko vsi ukvarjamo, vsak na svoj način. Eni bodo delali civilne iniciative, eni bomo pisali veste članke, ne vem, pa še kaj. Ne. Tako da velike načinov, ne, kako lahko vsak nekaj naredi, če se za to odloči, če se mu da, ne, in tako naprej. Hvala lepa, Janez, in tudi vsem sogovornikom. Jaz ne bom nobenih dolgih zaključkov tukaj le delal tisto, kar se mi zdi, da smo se naučili ali pa kar sami pri sebi smo vedeli, preden smo prišli sem. Ne, je, da Sloveniji seveda gre lahko dosti bolje, kot igre ta hip. De, tisto, kar sem se jaz tukaj naučil ali pa kar pravzaprav ves čas vem, je, da alternativa je, ne, ampak tukaj sem se naučil, da mogoče alternativa ni kralj Matjaž. Ne. Ampak, da so alternativa ljudje, da smo alternativa vsi mi, da so alternativa tudi stranke, ki jim ni vse eno, kaj se v Sloveniji dogaja in ki med seboj lahko sodelujejo, govorijo, diskutirajo, se pogovarjajo, tako kot smo se mi tukaj le. Zdaj, jaz se še enkrat vsem štirim lepo, lepo zahvalim, upam na še kdaj, mogoče tudi v kakšni drugi obliki in seveda tudi vsem vam, da ste prišli, mogoče še kdaj v kakšni večji dvorani. Ja, se res je to redko strinjava. Ne.